Piše, na internetu piše do 80 let. A ja, wow! Ja, torej, v bistvu bo to tvoj življenjski sopotnik. Bo spremljal tvojo celotno kariero. Ja. Več kot jaz bo živel. T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. V T2 klubu 4K LG 55-palčni televizor za samo 20 evrov na mesec. Jutro Ljubljana. Jutro tako Ljubljana. Je. Ne, jutro Ljubljana. Tako Maša mi je prinesla moj slamnik. No, slamnik, ki ga je dobila v dar, ko si bila v Domžalah. Tako je. Ne? To je bilo pred včerajšnjim. Tako v torek si se mudila v Domžalah, pogovarjala z gospodom Županom in pa tudi Vodijo, ja, turistično informacijskega centra. Tako je. In ona mi je podarila nekaj teh slamničkov. Ti si rekel, da ga boš podaril naprej svoji mački, ne? To si rekel. Ja, lahko ga bi res dal. So tako idealni za mačka. Ali pa, jaz imam pa tak majhen klobuček. Ja. Tako, da, ampak ti, zelo ti pristoji, moram reči. Mi ne. Mi, ja, bolj kot meni v resnici. Mogoče bi šel meni raje na nos. Ne? Tako je malo... malo mi je bizarno, ker se mi zdi, a veš, to je tako kukar kakšen od teh starih risank ali pa ki je bil en fantak, ki je potoval z neko raketo, ki je napihnil, pa tako. Na vsak planet, ki je prišel, so bili ljudje mejčken drugačni. Ja, veš, to mi zgleda lehko, da so toliko drugačni. Ja, vsak en tak mejhen slamničok. Gor, pa to sko. A to imate gor? Ne, to je del. Planet Domžale. Slamni rog. Tak rog je mali. Ja, rog. Samoroga sva. Debi. Luka, samoroga sva. Ampak tako si pa lahko tudi bolj tak trol. Ja. Veš, ko so tako te mali trolasti. Tak luškan trol si. Tako, o, trol. Hvala. Tako da ja, tako najlepša hvala Domžalam za vsa darilca. Zelo, bilo edino. Zelo jih bomo. Ja, izkoristili jih bomo do popolnosti. Ja. Drugače pa ja, danes je četrtek 20. avgust in danes je svetovni dan komarjev. A res, svetovni dan komarjev. Svetovni dan komarjev. Ja, dober za njih, ne. Tako dober da, za njih, kaj, res. Če danes ta nekakšnega naletiva ga ne bova, ali ga bova fendela? Ja, jaz ne vem, jaz mislim, da če je ta črn tigrast, ne, lahko naredimo kar... In to je to. Ker to je invazivna vrsta. Res je. To je invazivna vrsta in krade hrano našim komarjom. Tako je. Ja. Prasci invazivni, ne. Tako kot invazivni... Tako kot smo veliko že govorili pa nas o tujerodnih invazivnih rastlinskih vrstah, ne? So pa tudi komari, tigrasti. Drugače pa, ki niso rastline, ampak so žival. Ampak drugače pa je danes svetovni dan komarjev zato, ker je gospod Sir Ronald Ross na današnji dan odkril, da ženski komari, se pravi samičke komarjev, prenašajo malarijo med ljudmi. Ja, na današnji dan. Zato, ker samo samice pikajo. Tako, ne. Ja. Samčki ne morejo prenašati, ker ne pikajo, res je. Tako. Samice pa pikajo, ker potrebujejo kri, da proizvajajo jajčeca. Ja, da ne. Ne pa za hrano, kot zmotno mislimo. Ne. Ja. Ne. V bistvu je to nek ta... Ta passion, v bistvu strast je tista, ki... Ta katalist, ne, pa to tako. Ne, srček, v bistvu. Ne. Kaj pa bomo danes kaj imeli na našem programu. Zliša, da imamo pripravljenih kar nekaj zanimivih posnetkov. Ja, veliko posnetkov, kar nekaj jih je pripravila naša Tina Vesna Novak, ki bo kasneje tudi na terenu. Najprej se je pogovarjala z Anjo Resman, ki je bojdanjina frizerka, če sem jaz prav razumela. Tako je, Anja Rozman. Rozman? Napačno sem si napisala. Takole, Anja Rozman, ja, mislim, da njena dobra prijateljica in frizerka in sta malo govorila o modi. O modi? Ne? O modi pričesk si jaz predstavljam. Bo,
Bog ve, kaj bi gospodična ali gospa Anja rekla na najne klobučke zdajle. Ali pa še na najne lase. Potem bomo šli pa malce spet v živalski vrt v resnici. Ne? Tam je pa spet se Tina Vesna pogovarjala z Robertom Prašnikarjem, ki je oskrbnik. Slonice Gange. Slonice Gange, ja. Ja. In pa potem tudi z Nado Tomazin Dokl, ki je pa... Ne, to sem pa jaz napačen. Sašo Purkart, ki je pa vodja kuhinje v ljubljanskem živalskem vrtu. Kuha za živali? Ja, kuha za živali. To je pa zanimivo. Animal chef. Ja, je kuharica za živali. Tako je. In na koncu še seveda se bo pa Nina uživo pogovarjala z Nino Žabjek, ki je pa slovenska reprezentantka in kapetanka rokometašic Krim Mercatorja. Krim! Gremo, krimovke! Tako. In to bo... A to bo to? To bo to. To bo to. No, midva bova pa imela tudi svoje fore, a ne? In ja, seveda, nej, že zdaj imava. Potovala bova v preteklost nazaj. Luka, ti mi povej, kaj se je kaj zgodilo na današnji dan? Na današnji dan, ne, zdaj... morda si gledala moj intervju z Janezom Virantom. Morda sem, morda ga pa nisem. Zavodnikom prispevek, ki sem ga pripravil. In so potem veliko govorila tudi o ljubljanskem rablju. Aha, ok. Naprimer, in danes govorimo o temu nekako, o mestnem sodstvu, o rabljih in lahko kar malce preberem. Ne? Daj. Mestni sodnik se v Ljubljani omenja že v 13. stoletju in je izval poleg upravne tudi sodno funkcijo. Ne? Še pred pojavom županske funkcije je skupaj z mestnim svetom predstavljal krvno sodišče. Torej, sodna instanca za izrekanje smrtne kazni za posebno težke zločine. Predpisanih pravil ni bilo, zato se je mestna oblast na začetku 16. stoletja obrnila na cesarja Maksimiliana I. Veliki reformator. Ta je na današnji dan leta 1514 v Gmundnu. Gmunden. Ti ga med tem pogledam zemljevid, kje je Gmunden, izdal kriminalni sodni red oziroma malefične svoboščine za mesto Ljubljana, ki so določale kazni za različne zločine ter predpisovale postopek zoper osumljenca in obsojence. V Zgornji Avstriji. Pravni privilegij v obliki kazenskega zakonika je mesto omogočil samostojno izvršanje krvnega sodstva težjih kaznivih dejanj. Malefistični red velja za prvo samostojno zakonitev kazenskega prava na Slovenskem, eno prvih v tedanjem cesarstvu ter vzor kasnejšim najvišjim državnim kaznopravnim zakonodajam. Med prvimi v Evropi pa je preganjal uboj po uradni dolžnosti. A prej sploh niso, zanimivo. Ne po uradni dolžnosti. Ljubljanske malefične svoboščine so za umor predvidile sankcijo za usmrtvitijo s kolesom. Ne, na kolesu so te zlomili. Pri čemer se za umor bližnjega sodnika oseba na visokem položaju ali zakonca kazen zaostri z... Sorodnika. Bližnjega sodnika, ja. Malo sem se zadisleksiral. Ja. Zaostri za ščipanjem z razbeljenimi kleščami ali vlečenjem obsojenca na morišče. Kadar je bil umor posledica jeze in nepremišljnosti, se pravi uboj na mah, je bil storilec obglavljen z mečem. Pravi, odvisno, kako si ubil človeka in iz katerega razloga in katerega človeka si ubil, je bila usmrtitev drugačna. Za deto morilko je bila predvidena posebna kazen, saj bi jo moral rabelj živo zakopati v zemljo in skozi njo zabiti kol, vendar to kazen v Ljubljani niso izvajali. Ne. Mi je pa Janez povedal, da eno deto morilko ne, smo pa zazidali. Ne, nismo jo zakopali, ne, ampak so jo zazidali notri v steno. Toliko od lahkotnih jutranjih temah. Prav tako so bili kazni za plemba prenoženja, recimo samo morilci ne, so bili kaznovani za zaplembo prenoženja. Vsakega, ki je skrival storilca, je doletela prav takšna kazen kot storilca. Oj.
mučenje in sodbo mestnega sodišča je izvršil rabelj, ki je bil od 16. do sredine 19. stoletja stalno prisoten v Ljubljani in bil plačan po posebni taksi. Ne, to je bil v bistvu je bil kar visok uradnik rabelj. Ne. In me je pa naš režiser povedal, naš režiser Beni, da je on v bistvu potomec ene teh rabeljskih družin. A ja? Se ima neki rabelj v sebi? Ja, več, kaj ga pa ima. Ne. Ker rablji so k nam prihajali večinoma iz Nemčije in Švice in to je bila tudi dedna funkcija. Ne. Se pravi, najstarejši sin je ponovadi šel potem za rablja. Wow. Se je pa rabelj družil. Ne. Tako je treba, pogledajte si ta posnetek, če ga boste kdaj še ulovili, kako se z Janezom pogovarjava. Ker rabelj je na primer dubil tudi en bokal vina. Ne. En dan prej in se ga je vedno napil z tem človekom, ki ga je kasneje usmrtil. Wow, zanimivo. Ja, pa... Me prav zanima, kaj ima na vse to zapovedati morda Monika. Monika, ja seveda. Te malce pozdraviva še midva. Čas je, da pozdraviva Monika. Če je spremljala, kaj sva midva tukaj zdaj govorila. Dobro jutro, Monika. Dobro jutro. Jaz sem spremljala, kaj sta se zdaj pogovarjala. No, jaz ne vem, če bi se želela napiti s človekom, ki ga naslednji dan usmrtim. Ja, mogoče bi, jaz bi se prej napila preden usmrtim človeka, ne, da mi ni toliko hudo. To pa ne smeš, ker je bil pa en rabelj kaznovan ravno za to, je zgubil funkcijo, ker je prišel pijan na usmrtitev. Ja, pa zgrešiš pa. Ne. Ja, tako, ker lahko še bolj podaljšaš trpljenje. Ne. To so bile resne stvari. Ni bilo lahko biti rabelj, ne? Ja, no, tega ne, si nikakor, ne bi želela. Nikakor ne. Pa vsi so te poznali, ker rabelj je pa tudi zdravi ljudi, ne? Ravel je tudi zdravil ljudi, ker takrat ni bilo toliko zdravnikov, on je pa anatomijo še kar dobro poznal in je tudi bil za te lažje poškodbe, kaj je zašil, kakšno roko je poravnal, pa tako. Tako da je bila večnamenska funkcija. Ne? Uh-huh. No, rabel pomagal, rabel ubijal, ne sej, to sta samo dve plati istega kovanca. Ja, mislim, da v Ljubljani smo tako v tej, se pravi, teh treh, štirih stoletjih, ki je bil rabel prisoten pri nas, usmrtili v korori 170 ljudi. Po kako se naš Lukas pozna? Kar ni malo. Če sem imel intervju z Janezom, ki je prava enciklopedija vsega rabelsko-mučniškega, kar se je dogajalo v zgodovini Ljubljane. Ne? Ampak meni je še zmer najbolj zanimivo to, da je Beni potomec rabljev. Zdaj ga bom čist drugače gledala. Ja, ja. Nikoli nima te kute čez, ne, te maske. Ja, dobro se zamaskira, da je potomec rabljev. Ampak zdaj vemo. Moniki, si tudi priskrbela kakšen takle ljubek? Ljubuček? Ja. Ne. Pa, Monika, jaz mislim, da bi mi super pasil. Ti ga bi lahko gor pripela na tvoj čop. Ja. Lahko je ti svojega daš, ne? Lahko si džentelmen. Oh, ja, bom jaz podaril mojega, Moniki. Hvala. Bom jaz podaril mojega. Hvala. Sem pa hotla že prej pokomentirati dan komarjev. Yeah. Sem se v bistvu spomnila, ko sta se videla zdaj o tem pogovarjala, da smo imeli mi tudi nek kratek klip o izobraževanju glede komarjev in da rastlina komarček odganja komarje. Ja, nomen je stomen, ne? Ja, zakaj pa potem nimamo tega komarčka povsod posajenega po Ljubljani? Več komarčka, prosim. Ja, več komarčka v Ljubljani, prosim, no. Bomo morda med oglasi zgooglali, koliko komarčka je v Ljubljani in koliko ga ni. Hvala, Monika, za enkrat po takoj po glasih, pa se gledamo, ker nam boš predstavila aktualne novice, promet in vreme, same ja, pomembne informacije. Uh-huh. Tako, na hitro gremo v oglase in se gledamo potem. Se gledamo. Thank you.
Well, I don't mind the slowdown anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone anymore, anymore. Dobrodošli nazaj, zunaj sije sonce, ali vsaj tako se zdi, no. Jaz pa priznam, da sem se prej že malce grel na soncu, tik pred našo vdajo se nastavljam. Se martinčkal. Sem se malo martinčkal, kajti ko sem šel doma, me je prav zeblo na kolesu. Koleso pa še zna še sploh za zebsti, ja. Tako, bo pa lahko vse do 30 stopinj tudi danes. Ja, danes ja, vroč napiči. Dan. Zelo vroče. Sicer jaz grem potem po vdaji na Roglo in tam se bom izognila lepo. Roglo! Ti greš na Roglo, kakšna bo pa temperatura v mestu dejanska in kakšna je prometna slika in tudi, kaj je aktualnega zavedeti, nam bo pa zdaj le povedala naša Monika. Tako je, ponovno pozdravljena. Ja, ponovno pozdravljena tudi vidva in seveda zdaj jo vidiva celo, kako je oh, wow, Monika, kjera obleka danes. Aha, ja. Jaz sem se malo zrihtala. Yeah. Je poseben dan, dan komarjo. Dan ko, za komarje da se je zrihtala. Da me lahko popikajo. Odlično, ne? Kaj češ lepšega? Komarji so po mojem navdušeni. Ja. Vidva pa imata prav, danes bodo temperature kar visoke. Mm. V bistvu nižje pa kot jutri in pojutrišnjem. Mm-hmm. Jaz se bom na Rogli očitno res vročinskemu valu izognila. Mm-hmm. Ampak še pred tem pove raje, kaj je kaj aktualnega. Ja, seveda. V bistvu konec z dopustovanjem na Hrvaškem, razen če si lahko privoščimo 14-dnevno karanteno. Tako, ja, vlada bo danes uvrstila Hrvaško na rdeči seznam držav. Vse, ki bodo od petka naprej odšli na Hrvaško dopustovati, čaka ob povratku 14-dnevna karantena. Medtem, ko bodo tisti, ki trenutno dopustujejo na Hrvaškem, imeli na voljo vsaj do konca vikenda, da se vrnejo brez karantene domov. Tako in še ena novica v približno isti vrsti. Brisi članov posadke na ladji grškega ladjarja, na kateri sta bili potrjeni okužbi s koronavirusom in ki se je zjutraj zasidrala pred Luko Koper, so negativni. Tako da uprava za pomorstvo bo po pridobitvi uradnih podatkov ladji izdala dovoljenje za vplutje v pristanišče. Tako. No, to pa je dobra novica. To je dobra novica za vse, ki so na ladji. Ja, tista prejšnja pa niti ne, za vse tiste, ki so še želeli morda na Hrvaško. Ja. Tako je, ne? Tako ja. Je. Zato zdaj vidimo veliko, smo videli veliko nemških in nizozemskih turistov, ki so hiteli nazaj domov iz Hrvaške in se še za nekaj časa ustavili tule pri nas v Ljubljani. Ja, vidva ste izkoristila Hrvaško. Maša, ti mislim, da si? Sem bila na Hrvaškem. Na Krku in v Rovinju sem. Ja, na Krku in v Rovinju. Jaz pa še nisem bil letos na Hrvaškem. Mislim, letošnjo poletje. No, se mi zdi, da ne, nisem bil. Ja. Nisem no, bil potem, če te ne bo dva tedna skup na oddaji, bomo vedli, da si šel. Kje si bil? Da sem šel. Monika, ti pa si tudi bila, ne? Ja, jaz pa sem isto bila. Tako da mi dve smo izkoristili in nimava obžalovanj, recimo ja, temu. Ja, res je. No, zdaj pa lahko pogledamo, kaj se dogaja na cestah. Tako je. Zopet je čas jutranje prometne konice, zato imamo na vseh cestah na Ljubljanskem obroču in avtocestah, seveda, ki vodijo v mestno središče, zgoščen promet. Zaradi zastoja in... Ops, pardon, zdaj pa sem se malo zmedla. Ja, promet zaradi zastoja... zaradi zastoja in kontrole prometa predor Karavanke občasno zapirajo iz smeri Avstrije proti Sloveniji. Imam pa še eno opozorilo za voznike, kateri... Pardon. Imam pa še eno opozorilo za voznike na cestah. V noči sobote na nedeljo 22. in 23. 8. bo med 21. in 6. uro zjutraj zaprta Štajerska avtocesta med priključkoma Slovenske Konice in Dramlje proti Ljubljani. Tako da bo obvoz urejen po državni cesti med Slovenskim Konicami in Celjem center. Tako da vsem, ki se odpravljate na ceste, želim varno vožnjo. Hvala, Monika.
In ja. To je pomembna informacija v resnici. Ja, ne? Če je del avtoceste zaprt, zna biti to, kar gneča potem na tej kako že, državni cesti. Državni. Ja. Si sem videla, da se reče državna cesta, no zdaj vem. kaj pa za vse tiste, ki morda ne bodo skočili v avtomobile, ampak se bodo odpravili peš s kolesom? Jim bo vroče danes? Kakšno bo vreme? Ja, ja, vreme bo ravno pravšnje, da ga izkoristimo zunaj. Ne samo danes, ampak tudi naslednjih nekaj dni. V glavnem danes bo pretežno jasno, zjutraj smo imeli meglo, dnevne temperature pa se bodo gibale okoli 31 stopinj. Jutri bo pretežno jasno in postopno bolj vroče, temperature zjutraj bodo od 18 stopinj, dnevne pa tja do 34 stopinj Celzija. V soboto bo pretežno jasno, nedelja pa bo hladnejša in oblačna. V nedeljo lahko pričakujemo tudi padavine, predvsem nevihte. Temperature v soboto se bodo gibale od 18 do 34, nedeljske pa od 19 do 27 stopinj Celzija. Tako da nas čaka lepo vreme, le nedelja nam bo malce zagodila. Ja. Pa vse je v redu. Osvežile nas bo v resnici tako, nedelja, ne? V nedeljo je treba zgodaj spati, se dobro spočiti, ne, ponedeljek je zopet delovni dan. Se spet gledamo tukaj. Tako, ne, in zgodaj je treba ostati za naš jutreni program, tako da, če bi nedeljo ne bo nič kaj ven gnalo, bo ravno prav, da lahko doma kaj pospravim in se do dobra spočijem. Ja, ja. Tako, tudi te dni moramo izkoristiti. Res je, res je. Kakor najbolje vemo in znamo. Nekateri raje pospravljajo, nekateri raje morda si pogledajo kaj, kakšen film ali kakšno knjigo preberejo. Nekateri bi morali pospravljati, pa sen pogledajo film. Ja. Ampak pustimo zdaj to, a ne. Komu govoriš, Tomaša? Ne vem, pa se, to so ljudje, to pač na splošno. Ne? Tako, na splošno ljudje. Ja, na splošno. Govoriš iz izkušenj. Ja, tudi, ja kakšne ja, ja. Stvar se tudi iz izkušenj ve, ja. Tako je, pa se je nedelja, ne? Dan ko za, se ne dela, se še samo delat, ime ja. Pove, kaj se počne v nedeljo. V bistvu tisti, ki delajo na nedeljo in pospravljajo v nedeljo, grešijo, ne? Še na nek način. Ne? Ja. Mislim, včasih si lahko kazen dobil, če si na praznik delal. Ja, ne? A res, sploh kazni so bili. Ja, sploh na 1. maj, če si delal. Ja. Ja. Je bila na bog ne daj delati na praznik dela. Ja, tako sem. Ne. To je pa praznik. Ta ironija. Monika, najlepša hvala. Ja, hvala mi tudi vama. Mi se zopet slišimo, vidimo kasneje. Ja. Z Mašo se pa že modiva, da si ogledava posnetek, ki ga je za nas pripravila naša Tina Vesna. Tako je. Kako si je, ga je pripravila naša Tina Vesna, kako se je uredila njena nova pričeska. Ne, ne rima. Ne. Ne rima se čisto dobro, kukor se najprej naša v mojim. Tina Vesna, ki je, ima dobro pričesko, a ni nikoli resna. Vesna. Skratka, tole si bomo ogledali, še pred tem pa hitri skok v oglase. Se gledamo. Thank you.
Dobrodošli nazaj v našo družbo, spoznali bomo neko novo službo. No. O, lepo! Da, to pa zdaj je bilo. To pa je bila rima, Luka, in res je, spoznali bomo neko novo službo, v bistvu službo, ki v bistvu jo potrebujemo praktično vsi, ne? Vsakič, ko želimo spremeniti pričesko ali pa ohranjati pričesko, kot jo imamo, ker lase pač rastejo in potem je potrebno to postriči, oblikovati, morda včasih tudi pobarvati. Ja, naša Tina Vesna se je odpravila v frizerski salon Teja, kjer si je spremenila pričesko. Midva sva jo že videla, Tino, in tudi vi ste jo lahko videli že v teh oddajah ta teden in ima res dobro pričesko, tako da to... Vedno ima dobro pričesko. Ima dobro frizerko. Ima novo dobro pričesko. In zdaj ima novo dobro pričesko, naredila jo pa je Anja Resman, ki je njena dobra prijateljica in tudi frizerka. In pogovarjali sta se pa o tem, kaj pomeni biti frizerka in zakaj je Anja sploh postala frizerka, ne? Ne, tako, karierne odločitve, inspiracije, a ne? Jaz poznam kar nekaj ljudi, ki so bili na frizerski šoli, ne? Moj mami ne? Je frizerka, ne? A res? Ja. No, a vidiš, še ena oseba. Njo si že spoznal, tako da tako, še ena oseba več. Njo sem že spoznal, ne? In sem tako rekel, tako, Maša, nisi mi rekla, da imaš starejšo sestro. Ja. Zdaj veš, kako rad mamam piham na dušo. Tako je, in mame imajo to rade, ne? Ja, seveda. Seveda imajo rade. Mislim pa, da bomo tudi mi vsi radi imeli sledeči prispevek. Tako je. Tina in Anja. Sak, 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 sak. Lep pozdrav, z vami Tina Vesna danes in v prav posebni družbi, ki bo kmalu prišla in na prav posebni lokaciji, kaj ti sem v frizerskem salonu Teja. In danes si bom uredila frizuro in medtem, ko mi bo moja dobra prijateljica in frizerka Anja urejala frizuro, se bo še malce več pogovarjali, zakaj je ona postala frizerka, zakaj hoditi k frizerju, zakaj se ne barvati doma. Postale so tudi ambasadorke in veliko več o tem mi bo povedala danes Anja. Tako da Anja, kar pridi, midve bo namreč se že barvali. Lep pozdrav. Tako je. In mogoče za začetek, Anja, malce več o tebi. In me zanima, koliko časa si ti že frizerka? Že kar 12 let. 12 ja. Let? Kako pa... Prav, sama ne moram verjeti, ja, že 12 ja. Let. In še vedno čutiš isto, kot si čutila na začetku, da ti je v bistvu dober. Je še boljš. Je še boljš. Je še boljš. Uh-huh. Zato, ko se navadaš, ko znaš, ja. Ko dobiš na samozavesti, z leti, a ne? Ja, sigurno. Tako, res, všeč mi je biti frizerka. Ja, pa mogoče, koliko časa, pa recimo, koliko ur enega dela v praksi rabaš, da postaneš dober frizer? O urah bi zelo težko kaj govorila. Bolj bi se dalo v kakšnih letih pogovarjati. V letih, ne? Ja, da traja kar nekaj časa, no, ja. Frizer postane res dober, frizer, ja. Ker res mislim, frizer. Da tudi jaz premalo vem o frizerju in o delanju tega, ker meni se to zdi, da samo malo postrižeš, malo posušiš, v bistvu je pa tukaj tisoč različnih frizur in kako pravi, in barvanja, oblikovanja, želja, mogoče ljudi, ne? Ja, dosti vsega je. Ja. Res so... Je, vsega. Kaj pa te, recimo, najbolj veseli pri tvojem delu? Najbolj me veseli. Že frizerstvo samo, ampak se mi zdi, da je najboljši občutek, ko vidiš na koncu zadovoljno stranko, ja. Srečno stranko, ki stopi skozi vrata. Ja, ja. A ne? Se strinjam. Pač, ja. Da ima res na koncu delo. Da vidiš ta srečen obraz, tako, kako je v bistvu prišla mogoče z eno željo, pa sploh verjetno ni sploh pričakala, da je lahko toliko dober. Ne? Sigurno, da ne. Mm. Se tle se res trudimo, da pač tudi ponujamo nove stvari, da sledimo trendom in tako naprej. Sigurno. Pa mogoče imaš kakšno zgodbo iz tvojih let frizerstva, da je taka malo drugačna, pa malo bolj divja. imam eno zgodbo, sicer je še tako iz mlajših, ko sem bila še mlajša, mm-hmm. ki so še v šolo hodila, tretji letnik. Sem delala prakso v Ljubljani in mi potem pač
ko smo imeli prakso, smo vsak teden imeli obvezne vaje, ne, ki so nas učili. Sicer na začetku samo fenat, ampak res, da smo se naučili fenat v nulo, potem pa smo šli naprej na striženje. Ja. No, in če si trikrat manjko na teh vajah, si izgubil prakso. Aha. In meni je tisti vodja tistega salona takrat, mi je pozabil v ta prve dvakrat povedati, da so te vaje in v ta tretje pač sem mogla obvezno iti. Ja. In sem se zmenila sošolko, ker če ne bi izgubila, ne, prakso. Sem zmenila sošolko, da mi bo šla ona za modela in mi je lih ene pol ure preden bi mi dve mogla iti, je rekla, da si je premislila, da ona bo šla kar domov. Joj. Mislim, da je stres. Kaj bom zdaj, ne? Ja, siguran. Grem na trolo in tako pravre sem razmišljala, kaj bom. In potem se spomnila, ki mi je pač isti ta vodja, ki me je imel njega salona, je rekel, da če oni niso dobili modela, so ga dobili na ulici. So pač šli do... Šli na cesto. Ja, ja. Tako, do človeka. Mu povedali, da je vse zastojn, ampak ja. Da pač, če gre za modela, ne? Ja. Da se učijo, da sicer so tudi profesionalci zraven, tako da ne bomo nič kaj zaprkali. Po svoje delo ali pa, ja, ja. Ja. No, in potem sem zagledala eno punco, ki je sedela sama tam na troli in sem šla kar do nje. Sem rekla, če ima kaj cajta danes, ja. Ne? Me čudan pogledala, sem rekla, ne, ne, se te nič ne usvajam, pa karkoli, pa pač... Rabamo dela, ja. Ne? No, in sem mi pol vse obrazložila in v tistmu, ko smo se pogovarjali, ona pokliče prijatelje, da bo pač zamudila, ker šla lih na eno žurko. Ja. No, in je šla zamudila. Noro. V torek, v glavnem, in od takrat naprej, kukor pač smo imeli fenanje, in ja. Bila vsak torek meni. Za modela. In še zdaj so v stikih s to punco in so ratele res dobre prijateljce. Vidiš, koliko je v bistvu, kakšna lepa lekcija, da kako iti ven iz neke cone vdobja ja, in da nam ja. To v bistvu prinese. Ja, ja, noro. Pa, a se ti mogoče še kdaj zgodi, da si mogla iti malo bolj iz cone vdobja? Iz cone vdobja? Ja. Sigurno se mi je še kdaj kaj tako zgodilo. Ali pa ne vem, si mogoče imela tudi kakšen izziv pri friziranju, da je nekdo imel tako bolj noro idejo in da si bila tako... Okej, okay, dajmo probat. Izziv je itak polno. Ja. Vedno. Ja. Tudi, ko pride stranka, ko pride z dolgimi črnimi lasmi, ja. Ja. Pa hoče biti v enem dnevu blond. Pač to noro. Je izziv že, ja. Samo da ji obrazložiš, da ne gre. Se ne gre, da to pač ne bo šlo. Ja, ne? Ja, ja. Ne, ampak ne, pač se potrudimo res maksimalno. No? Ja, sigurno. Itak. Kaj pa recimo, mislim, zdaj, ko so lih pri teh primerih, kaj se večkrat zgodi, da pridejo kakšni taki, ne vem, kakor so že rekli, recimo, pa ne vem, ima dolge blond lase, pa hoče kratke črne, kar naenkrat. Ja, takih primerov je ogromno. Je, ne. Pač, ljudje so za spremembe. Ja. Tak, sploh se mi zdi, da če se ti kaj tazga zgodi v življenju, rabiš eno spremembo. Ne? Ja, ja. Ki jo ja. Najlažje narediš na lase, ja, seveda. Sigurno. Ne? Jaz to zelo dobro razumem. To. Ja. Se tudi ti dobro veš pri meni, da pride moje obdobje, ko sem tako, jaz rabim spremembo, novo življenje. Res je. Res. Ja. Sigurno. Ja, veliko takih primerov je, no. Imamo tudi primer, ko, ne vem, pride kratkolaska in gre dolgolaska ven, ne? No, evo, pa, ko so želijo, znamo, pri te točki, mi lahko malce več poješ, kakšne vse stvari, kakšne storitve ponujate v salonu? V bistvu ponujemo čisto vse. Ja. Od striženja, barvanja, od različnih tehnik barvanja, tudi za moške, ženske, otroke, vse imamo, no. Imamo tudi za poročne frizure, spenjanje ja. In dodatek, kot dodatek k temu imamo tudi make-up. To je tudi ta pika na i, ja, ja, da lahko pride v bistvu in od začetka do konca uredijo se, res. Sigurno. Ja, fantastično. Pa, kako pa recimo bi rekla, tako, ko gledaš tvoja stranka, kako se počutijo, ko pridejo v salon? Oziroma, ko odidejo bolj iz salona? Da pridejo, ne vem, jih vidiš, ko pridejo cele take raztresane, pa pol odidejo
take mirne, ja, srečne. Sproščene. Ja. Ja, in se v bistvu to je tudi največja pohvala za frizerja. Ja. Ko gre stranka vam srečna. Ja. Nasmejana. Ja. Res se tle potrudimo, no, da ko pride noter, da se dobro počuti. Da se res dobro počuti. Ja. Res ja. Se posvetimo njej in samo njej. Mm-hmm. In mi probamo dati vse, kar se da, da se ja. Bo počutila dobro v našem salonu. Ja. Res. In da bo učila srečna. Tako, ja. Tako. Zdaj bo tudi... tiste dve urce, kaj je tle, da res se ima maksimalno dobro. Ja, in da se razvaja. Ja. In mi, da se bova razvajali še naprej. Še naprej. Zato pa odidemo v kratke oglase. Po oglasih pa nadaljujeva z Anjo. Tina, pozorno me glej, pozorno me glej, glej mene, koncentriraj se na me, koncentriraj se na me, a se gdaj na hitro... Oh. Se mi zdi, da sem se jaz bolj ustrašil. Zdaj se tle jasno ja, vidi, ne? A vidite, in tudi tle je en poganjk tak. Ja. In tu izhaja iz korenine ven, kjer je cepljeno in zdaj bova mi dva tu čisto tako odrezala znotraj. Ne? Zato, ker če pa ta poganjk pustimo, bo pa v bistvu ta prevladal. Osnovna podlaga Razumem. Je zmeraj močnejša. Ne? To je žlahtna vrtnica, ne? Ki stalno cveti. Ja. Žlahtni del, to je pa, bom rekel, divi del, ki pa enkrat cveti in ta je vedno močnejši. Tako da to tudi pri drugih sortah se to dogaja, ne? Ko imamo recimo, in je to treba v bistvu, to je ena izmed takih osnovnih zadev, ki jih moramo narediti, se pravi, te poganke matične podlage moramo odstranjevati in to čisto v zemlji noter, pa seveda vrtnice čistiti. I don't mind to slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone anymore, anymore. In smo not. In smo not, smo nazaj. Tako,
Nismo pa še nazaj v frizerskem salonu, kjer si Tina Vesna urejala pričesko, ne? Kjer se ureja pričeska, če si Tina... Ne, to se tudi ne rima. Če si Tina Veska. Tina Veska se ti ureja pričeska. Midva bova, preden bova šla nazaj k Tini Vesni, k njeni pričeski in k frizerki Ani Resman, bova skočila spet do Monike, kaj ti Monika ima za nas pripravljene nove aktualne novice. Pa poglejmo, katere so to. Pozdravljena, Monika. Ja, zdravo, zdravo obema. No, zdaj sem tudi jaz razmišljala med Tininim blogom, kako želim si k frizerju. Pa ne samo zaradi frizure, ampak na splošno razvajanje. Čeka, klopet. Ja. Ja, mislim, frizerke so ponavadi in frizeri, no, tako vsaj stereotipno, naj bi bili zelo klepetavi. Tako so tudi malo terapevti, ne? Ali pa tudi, v bistvu ja, veliko psihologa morajo tudi biti, tudi ko sem jaz se pogovarjala s tebom, ne, je rekel, da so marsikaj slišijo in da marsikaj tudi so že svetovali in tako da, ja, morajo biti tudi imeti ta občutek za ljudi. Upam, da niso taki, da v bistvu pol naprej povejo vse, kar slišijo od... Ja, to pa bi naj ne bilo tako. Jaz mislim, da frizeri morajo biti tako kot zdravniki in odvetniki. Za prisega. To je strogo zaupno, kar je med stranko / pacijentom in frizerjem / zdravnikom. Tako je. Visto, jaz pa v resnici nimam veliko izkušenj s frizerji, ker je moja mama frizerka in sem se vedno frizirala doma. Tako da, če sem šla jaz zdaj v frizerski salon, je bila to dogodivščina. Bilo tako? Tako Maša dolec greva frizerje mojih. Nekdo drug mi upere glavo, kaj? Te to pranje glave je še najbolj tako, v bistvu še največ ekstra stane, ne? Pa tako, a ni tako? Ja, ne vem. A ni vsaka stvar skor tako 10 do 15 evrov? Kar cene znajo biti kar zasoljene. Mislim, za fante ne toliko, za moški nimamo tako. Razen zdaj, če imaš to brado pa to, pa brivec ratu, ta bolj ta, bomo rekli, privoščljiv, bolj ta fancy, če se smem tako izraziti, frizer za moški. Brivci so prišli nazaj v modo, v mesi jih že skoraj ni bilo več. Ja, zato, ker ni bilo več brad. Zdaj so pa brade spet v modi. Ja, zdaj je to spet in. Luka, ti si bil kdaj pri brivcu? Pri brivcev nikoli, ker jaz tudi, če si skušam, da mi bi brada zrasla, traja totalno predolgo, je taka šekasta. Mene pa zanima, kako bi ti izgledal z brado. Ja? Ja, dej, pusti si je. Se včas sem imel, ampak sem imel to brado, kot Amiši pa muslimani, sem tukaj ta od vrat brada, kako se reče, tam odkledo lica, pa to sem imel pa prazna. Bi si skušal pustiti, ampak vedno traja predolgo časa, potem bi tukaj na kameri bil čisto čudno poraščen po obrazu. Tukaj nekaj velika lukna. Pa tako. No, zdaj pa... Ja, pardon, Monika. Pardon, Monika, povej aktualne novice. Ja. Mestna občina Ljubljana obvešča od četrtka 20. augusta do predvidoma petka 28. augusta bo ob poti spominov in tovarištva na območju Golovca potekala sečnja dreves. Sečnja bo potekala na parcelah, na katerih je več suhih in poškodovanih dreves, ki so lahko nevarna za obiskovalce gozda. Tako tudi v okviru projekta Aplavz skušamo invazivne tujerodne rastline uporabiti v koristne namene, pri čemer je nastalo že veliko uporabnih in zanimivih izdelkov. Meščanke in meščani jih lahko izdelate tudi doma, saj so za vas pripravili priročnik za domačo izdelavo. Tako tudi meščanke in meščani izdelujejo številne uporabne izdelke. Že v aprilu so izdali priročnik za domačo izdelavo izdelkov, ki so ga sedaj dopolnili še z 4 dodatnimi recepti. S pomočjo priročnika si boste lahko doma izdelali še domači pripravek proti škodljivcem zelenjadnic, papirni lonček za rastline, serverno desko, semenski papir in ksilofon. Ksilofon! Ksilofon! Vse to narejeno doma. V bistvu, zelo mi je všeč ta projekt Aplavz, ker v resnici res iz nečesa, kar je škodljivo in invazivno, narediš nekaj koristnega. In je to, mislim, super ideja. Ja, ja, zanimivo, res. Kako se imenuje projekt? Aplavz.
Zdaj naprej sploh ne bomo več rekli, ker dosti krat omenjamo projekt Aplavz v naši oddaji, bomo rekli, počasi za projekt in vsi bomo vedeli, zakaj se gre. hvala, Monika, za en aplavz za tvoje aktualne novice. Hvala, hvala. In se gledamo še kasneje. Se gledamo kasneje. Ja, se gledamo. Se gledamo. A, takole. Naša Monika z našimi aktualnimi novicami. Tokrat so bile bolj občinske, na Ljubljano vezane, sečne dreves in pa kako lahko tuje invazivne, tujerodne invazivne vrste spremenimo v nekaj koristnega, nekaj celo koristnega. V ksilofon, če želimo. Celo v ksilofon, ne? Celo v ksilofon. Če imate pa tudi vi, ne, kakšne ideje, ja. Napotke ali želja, recimo, kdo bi bil lahko še tudi naš gost, kaj bi lahko še pokrili, kakšno temo, nam pa le pišite na info@ljtv.si. tvlj.si. No, tvlj.si, ne, sej. Pač ta disleksija, ne, ta disleksija v glavi, mešam črke, mešam besede, mešam imena. Cel si zmešan in radi te imamo. Cel sem zmešan. Takega zmešanega imamo radi. Sej za to, sej. Če pa imate morda kateri izmed vas bolj specifična vprašanja, ki se tičejo nepremičnin in nepremičninskega trga, pa nam lahko pišete na e-mail naslov nepremicnine@tvlj.si, kajti vsako prvo sredo v mesecu imamo oddajo o nepremičninah, pa bomo tam odgovorili na vaša vprašanja. Če pa bi z nami podelili kakšno fotografijo, video ali kakšno drugo misel na družbenih omrežjih, ne, tudi tako, tam smo prisotni. Na Facebooku, na Instagramu. Tako je. Tam pa nas lahko označite z dvema hashtagoma oziroma ključnikoma. Ključnik gledamo se in ključnik priljubljena, kajti Ljubljana TV je priljubljena. Smo Ljubljana TV, smo prisotni na Instagramu, na Facebooku in seveda tudi na YouTubeu, kjer lahko naše oddaje gledate v živo. Naprimer, tale oddaja zdaj le poteka v živo na YouTubeu. Ne? Če bi jaz tabelco prežgal, bi lahko bil jaz in še enkrat jaz polkle. Spodej. Koliko tebe? A bi bila pol tisto slika v sliki, v sliki, v sliki, v sliki, v sliki, v sliki, v sliki? Inception slik. V neskončnost. Prav, ne morem, moji možgani ne morejo sprocesirati zdaj tega. Ja. Tvoji možgani ne morejo sprocesirati, moji dolgo že ne procesirajo. No, ne, hec. Morda je potem bolje, da mi dva nehava procesirati in da najni možgani nehajo procesirati, pa gremo nazaj k Tini Vesni Novak, ki je si naredila oziroma dala oblikovati novo pričesko v frizerskem salonu Teja, kjer jo je ostrigla in obarvala in nasplošno uredila frizerka Anja Resman. V njihovem frizerskem salonu pa si lahko uredite tudi make-up in vse ostalo. Niso samo pričeske tam aktualne, celoten videz si lahko uredite. Ja, Tina je vprašala, katere storitve nudite in je Anja rekla vse. Vse. Kar želite, to dobite. Torej, vse, kaj želite, to veste le vi. To pa veste le vi, ne. Tako da, zdaj bomo se preselili. In smo nazaj. Ja, zanjo sva pobarvali že moje lase, sedaj pa greva na nego las. In mi mogoče lahko malce več poveš, kaj boš zdaj počela z mojimi lasmi. Zdaj v bistvu bova mi dve naredile tretma za tvoje lase, ker so jih pač malo mučile danes, a ne? Ja. No, da jih pa malo nahranimo, oziroma tretma je res tak globinski, ki zafila las. In je kaj zdrav. Mislim, kaj da bi bil zdrav. Ja. Ne? Torej, to je v bistvu fino je, če imamo ali malce bolj sušene lase, oziroma niti ne. V bistvu karkoli delamo z lasmi, je fino, da jih potem tako nahranimo. Tako, ja. Vsakič. Pa mogoče lahko malce več poveš, kako je dobro skrbeti za lase. Kaj je dobro početi z lasmi? Da so lahko, da so čim dlje časa zdravi in sijoči. Če že se odločimo tudi za barvanje lase, ne? Ja, ful je pomembno, da se pač res redno strižemo, da ohranimo zdravo špico. To meni konice las. Ja, ja. Tako, konice las. To pa tudi, da jih negujemo, ne? Pač vse balzam bitak poznamo vsi, večinoma si ga kar dajajo. Ja. Ampak vsake toliko cajta za kakšne ženske, ki se barvajo ali pa kaj, je fajn, da si dajo kakšno masko ali pa kakšen tretma, kdaj naredijo, ne?
Kaj pa res pozdravi las, no? Ja, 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 ja. Res priključen. Ja. Sploh ne vem, če se kakšne blond barve, ja. Ki je potrebno pač predhodno blanžiranje, je se toliko, je las pol še toliko bolj uničen. Ja, se sigurno. Se, tu smo mi dve že večkrat delali, ja. In res se pozna ogromna, ja. Razlika. Ja. Da... In se tudi pozna pol razlika, kad dava mi dve ta Bond Fusion gor, uh-huh. Ki ni pol... Ko se losije, še zmeram pol še res lepi, a ne posijoči. Ja, samo kaj te moraš malo bolj v kadar. Tako je. Še kaj me tudi zanima, zakaj ni tako priporočljivo se barvati doma? Zakaj je dobro iti frizerju na barvanje? Ker so trgovinske barve ful bolj škodljive. Uh-huh. Imajo čist drugačno kemijsko sestavo noter, uh-huh. Kakor profesionalno, ja. Mislim, nego barve. Ja, ja, ja. Ki so dost bolj negovalne, tudi tako, če čisto logično pomislimo, trgovinska barva more primt na vsak las, mm-hmm. Ne glede na to, kakšen je, ali je siv, ali je tanek, mm-hmm. Ali je debel. Taka barva, kot je na škatli, tako mora priti. Ja, ja. Mi pa tle točno vidimo, kakšen las je, ja. Kaj je treba zmešati, da pride taka, ja. Zaželjena barva. Ja. In so pač, bolj so trgovinske barve res tudi temu primerno bolj agresivne. Mm, ja, vse se vidi. Jaz sem med karanteno, ko seveda frizerski saloni niso bili odprti, sem šla v trgovino po barvo in se pobarvala doma in sem imela izsušene lase, pa še rumene. Ja. Tako da je sigurno ogromna razlika. Ni fajn, ja. Ka pol tudi, ne vem, pride do kakšnega kiksa, pa pridejo k frizerju, seveda, komu pa. Ja. In... Vidiš, imamo že stranke. Dobar dan. Dobar dan. Takoj bom, samo sekunda. Ja. Mora, lih snemava en prispevek, pa se malce pogovarjava o frizurah. A ne? Bo potem še kakšno stranko vprašale, če bo. Želela z nama govoriti. Pač, če se kaj kiksne doma, je pol tudi za nas toliko težje, ja, tudi ja, popravta, ja, ja, ja. Da se tudi ne uniči pol lasu. In tako sigurno. Kaj pa glede striženja? Na koliko časa je dobro se striči? Tako, kar sem že prej omenila, je pač pomembno, da se ohranja zdravo špico oziroma zdrave konice. Ja. Ne? Tako, dolgolaske so ponovadi kar rade, mislim, imajo rade dolge lase in zdaj ne bojo hodile enkrat vsak na mesec. Mesec, ja. Ampak ene 3-4 mesece, ene 3-krat, 4-krat na leto je kar fajn, da pride, no. Da so v bistvu hranijo. Če pa potem. Imaš kratke lase, je pa pol že po enem mesecu se tudi oblika zgubi, je fajn, no, da se pač obliko tudi ohranja, ne? Ja, sigurno. Ja. Pa recimo, za lih prej se pogledali tudi o strankah, recimo, če ima kakšna stranka zelo specifično željo, pa da mogoče ni tok dobra za njo, niti ali da ji ne bi tok dobro stala, ali pa da mogoče za njene lase ni dobro. A je vedno upošteva želje ali tudi kdaj malo probaš skombinirati oziroma... Sigurno, če vidim, da stranki ne bo kaj sedlo, ji pač povemo. Probamo dobiti nekaj tazga, da bo še zmerem njej všeč, pa da bo še zmerem pač... Mislim, da bo še zmerem dobila tisto, kar je hotla, ampak ja. Vse malo na drugačen način. Ja, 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 ne? Sigurno, ja. Sigurno. Sej bova zdajle, so ravno pri strankah in so že v salonu, bova zdajle šle v kratke oglase, pa bova po oglasih nadaljevali, da lahko zdajle še poskrbiva za njih, ne? Tako, okay. Se gledamo.
smo nazaj. Negovali smo se, potem smo se tudi posušili, postrigli, imam popolnoma novo frizuro in neskončno sem zadovoljna. In jaz mislim, da je to najboljši del, ne? Da ko je stranka zadovoljna, smo vsi zadovoljni. Tako je, ja. Sploh pa jaz. Ja, točno tako. Pa za zaključek, mogoče mi lahko poveš, glede na to, da je to, to ni samo tvoj salon, ne? To je namreč družinski salon. Ja, teta moja je šefica, pa še sestrična dela. Tako. In kako se razumete, kaj sta družina? Pravno so družinski odnosi malo... Kaj kregamo bolj... se, kaj pa? Ja, to je obvezen del. Ne, ne, se ne. Ne, mislim, bi bila lažče, bi rekla, da v družinskem salonu se pa ne kregamo. In da je vse popolno. Ja, ja, ne. Vedno samo ljubezen. Ampak se ljubezen je pa tako. Pač že samo pogovori med nami so bolj sproščeni, ker se pač poznamo že celo življenje. Ja, ne? Ja. So pa lahko tudi bolj ostri. Mm-hmm. Ne? Pač mislim, da boš prej s familijo se kaj bolj počul, kakor z nekom. Ja, sigurno. Ne? Ker tudi ja. Veliko bolj ampak, ka pa tu mine, samo pa vse ful bolj pozitivne, res, mislim, ni, da bi se držale zdaj pa neki. Ja, ja. Je fajn, da poči, da se reši in gremo naprej. Tako. Se objamamo, kdaj tudi kakšno solzo in pa, to je to. To je življenje, to je življenje. A imate drugače različne stile? Recimo, ma kakšna je bolj značila, ne vem, za bolj kratke frizure, malo bolj odbite? Ja, ja. Različne, seveda. Se to je že tako, pač lahko... 10 frizerjev hodi v isto šolo, se hodi na isto izobraževanje, pa vsak bo čist po svoje delo. Ja, ne? Ja, sigurno. Tako da sigurno smo vse tri čist različne. Se to je dobro, zato da lahko pokrijete pol v bistvu tako, širšo publiko. Tako, ja. Tako. Pa ker smo ravno pri izobraževanjih in temu, največ postale ste ambasadorke. Ne? Ambasadorke Kene. Prav, ambasadorke Kene, ja. Pa mi lahko malce več poveš o tem, kaj to sploh zdaj pomeni, da ste vi ambasadorke? Ja, da ambasadorstvo v bistvu pomeni, da smo več, mislim, da smo zdaj še boljše postale. V bistvu, da dobiš ta naziv, ja, da dobiš ta naziv, se treba kar fajn potruditi. Koliko pa recimo je takih ambasadorjev v Sloveniji? Mi šest. No, evo, frizerski salon je pa malo morje. Ja, res, res. Potem se tudi več izobražujete. Več izobraževanj, imamo tudi individualna izobraževanja, tudi v našem salonu se izvajajo, več jih je. Ja, mislim, super je, res. Sigurno, ja. Pa recimo, zdaj, ko sva bolj pri zaključku, me zanima, zakaj bi si ljudje vzeli čas, da bi prišli v salon, oziroma v frizerski salon, pa ne samo v frizerski salon, ampak vaš frizerski salon? Ja, lahko rečem zaradi tega, ker smo dobre, ker se trudimo, ker res vlagamo energijo in vse v vas, ne? Da se boste vi dobro počutili tle in da boste šli tudi nasmejane, da ste boste šli nasmejane in zadovoljne ven iz salona. Ja, vse in to se tudi vidi, mislim, da večkrat, zato se tudi jaz tako dobro počutim in sem vedno tukaj. Pa bom mogoče zdaj še za eno vprašanje, vprašale, vašo stranko, gospo Justi. Zakaj pa gospa Justi hodi v salon? Evo, ravno pravi čas. Evo, takole. Mene me nadaljavo snimajte. Pa mene zanima, zakaj pa vi prihajate k frizerju? Ja, od nekdaj, mislim, nimam sposobnosti, da bi se sama uredila. In seveda sem primorana, da pridem v en salon. Tako. Ko sem hodil... A ja, pardon. Ne, v redu je. Kako pa to, da ste se potem odločili prav v Hani hoditi v salon? Leta in leta sem menjala frizerke. Bile so različne, seveda. In ko sem bila nazadnje pri tej, sem nekaj let hodila, nisem bila zadovoljna. Večkrat ne kot ja. Ja, In ker imamo vnukinje, seveda so začele hoditi sem... v ta salon. Ja. Joj, babi, dej, zdaj zamenjaj. Ja. Tako pred 6 leti se mi je res zgodilo, da sem to naredila. In seveda, prvi vtis, ko sem stopila noter,
ta prijaznost teh deklet, ki se trudijo na vso moč in seveda meni zelo veliko pomeni čistoča njihova, ker to je res tudi... Ja, higiena, ne, se to zapomeni. Absolutno, absolutno. Seveda pa, ko sem prišla do Anje, sem ostala pri Anji, ker mi naredi tisto, kar jaz želim, oziroma razumela je, kaj hočem. Ja. Se nimam nič posebnega frizura, seveda pri mojih letih. In ta kratka frizura bi skor rekla, da je še bolj zahtevna kot tiste sproščene. In če me Anja ne bi preostrila, jaz bi bila nezadovoljna in bi spet zamenjala. Ja, tako, pa, tako pa hodi tudi moja hči. Skratka, štiri iz ene familije hodimo, zdaj že šesto, ne, vnukin je še več. Že, več. Ja, ja, jaz pa že šesto leto, no, in sem res vsakokrat zadovoljna. No, jo, se to in veliko pove. Kot sem prišla z nasmehom noter, tako odhajam z nasmehom ven. No, tako, in to je najbolj pomembno. Super, hvala za vaš čas, hvala, ker ste si vzeli in podelili to. Ja, bom pa še za Anjo naredila zaključek, ker je prav tako, a ne? Evo, pa mogoče lahko še skupaj povabva goste, oziroma naše gledalce in gledalke, da pridejo v salon vaš. Zakaj bi prišli v vaš salon? To so že prej povedali, da je itak vrhunski. Ampak... Ker se res trudamo. Ja. Ker da, res damo vso energijo in vse v to, da boste šli ven zadovoljni. Tako. Ja, tako. In prav je, da se vzamemo čas zase, da se razvajamo, da se sprostimo, ker tudi imamo masažne stole tukaj med tem, ko nam že tako masirajo lasišče, kar je noro dober. Jaz mislim, da se tudi vidi na začetku našega posnetka, kako sem prišla in sedaj, ko odhajam, vsa srečna in vesela in sproščena. Tako da hvala še enkrat, Anja. Mi se gledamo, ja, sigurno še kdaj. Ves čas, na kakšno fem frizuro, tako. Ja. No, mi pa odhajamo v dan, tudi vi se lepo imejte in se gledamo. Ne? Super, hvala. Dobrodošli. Dobrodošli nazaj v studiju, tole je bil Tinin prispevek in jaz moram reči, da mi je ravno kar poslala že moja mati frizerka SMS in napisala na SMS-u, tale Tinin prispevek je odličen, prava vprašanja, lep prikaz dela in Anja odlična sogovornica, bravo Tini. No? Moja mami frizerka že ve. Tako da bravo obema Ani in Tini za tale prispevek. Veliko smo izvedeli o frizerskem poklicu. O tem na koncu je pa še gospa Justi povedala, zakaj prihaja k frizerju in zakaj točno k Ani. Ne? Tako da smo izvedeli iz vseh zornih kotov, od frizerskega zornega kota in iz zornega kota stranke, pa še iz zornega kota naše Tine. No, tako da ja, frizerstvo. Ne. Frizerstvo, hotel sem reči, veš kaj sem hotel reči? Frizeraj. Frizeraj. Se reče tudi frizeraj. Se reče tudi frizeraj. Najbrž ni pravilno slovensko, ampak no, ja. Takole pogovorno pa rečemo ja, frizeraj. Ne, tako frizerstvo, ne. Včasih so bile, kaj so že bile? Česalnice. So bile? Česalnice? A niso bile včasih česalnice? Pa nekje se mi zdi, da še je. Neka mestna česalnica, a obstaja se mi mestna česalnica, nekaj mi je znano, mislim, da sem že slišala za njo. Da se en salon imenuje še vedno mestna česalnica. Ampak v bistvu mi je zelo všeč, mogoče lepo pa, se sliši. Mogoče je to še iz časov lasulj, ne? Kaj lasulj nisi strigal, ne, si jih prinesel sam česat, ne, in so ti jih dobro ščesali, ne, morda kaj priredili, naredili te kodre, te, za, ta velike, ne, kaj so bile včasih... Naredili trajno na lasulji. Ja, treba je bilo zdrževati, ne, te lasulje. Lasulje, dobra lasulja, ni po ceni. Ne. Ne, tudi dan danes ne, sploh tiste, ki so narejene iz naravnih las. In tiste, ki imajo neko posebno to strukturo gor na lasišču, da se ne vidi, da ni pravo lasišče, ker tako nekako skozi proseva, ne vem. Lasulj je res ogromno, cenovni razpon, lasulj se giba od Magic Shopu za 10 evrov do čez 1000 evrov, tako da to je, enkrat bi pa lahko morda res šli v kako lasuljarno, tako, da nam tam... Tako, se pogovarjali z lasuljarjem. Z lasuljarjem ali lasuljarko. Tako, kaj je pa tvoj oči po poklicu? Moj oči je pa lasuljar. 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 Se prav dobro sliši. Lasuljar. Lasuljar. Lasuljari so iz, iz majhnega mesta v Španiji Lasulja. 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 Ne, iz francoskega mesta Lasulja.
majhno mesto v Španiji, Lesulja. No, iz majhnega mesta v Španiji smo v našem majhnem studiu, ampak kmalu se bomo preselili v majhne, kratke in sladke oglase. Ja. Po oglasih pa nekaj čisto drugega. Ne? Če smo bili zdaj pri frizerju, bomo odšli v živalski vrt. Do živalskega vrta se pa najlažje pride z avtomobilom. Ne? Ja. Z avtomobilom. In kako je pa s prometom, nam bomo pa tudi izvedeli. Po oglasu povedala naša Monika, kako je kaj s prometom v Ljubljani. Ja, drugače se pa mudimo zopet v živalskem vrtu, kjer si bomo ogledali Tinin posnetek, intervju z Robertom Prašnikarjem. Z Robertom Prašnikarjem, oskrbnikom slonice Gange. Tako je. Se gledamo po oglasih. Se gledamo.
dobrodošli zopet v naši družbi. Tako je, ravno kar so se pogovarjali o muzikalih. O muzikalih, ne, se pravi o mjuziklih. O mjuziklih, tako. O mjuziklih. Ampak to nima nič veze s temo, ki je zdaj na vrsti in to je tema promet. Ponovno se bomo preselili k naši Moniki, ki nam bo povedala, ali je stanje na cestah še vedno malo bolj jutranje in konici primerno, ali so ceste že bolj sproščene, vozniki pa tudi, da ne se ne jezijo tako, kot se zdaj jezi naš Luka. Monika, ponovno pozdravljena. Pozdravljena, zdravo. Ja, še vedno se pozna zgoščen promet zaradi jutranje prometne konice. Tako da ja, imamo na vseh cestah, ki vodijo v mestno središče, rahle zastoje. Aha. Zaradi zastoja in kontrole prometa predor Karavanke občasno zapirajo iz smeri Avstrije proti Sloveniji. Gneča pa je tudi pred delovno zaporo na Gorenjski avtocesti pri priključku Brnik proti Ljubljani. Tako da ponovim še opozorilo za voznike na cestah. V noči sobote na nedeljo 22. do 23. 8. bo med 21. in 6. uro zjutraj zaprta Štajerska avtocesta med priključkoma Slovenske Konice in Dramlje proti Ljubljani. Obvoz bo urejen po državni cesti med Slovenskimi Konicami in Celjem center. Tako imam pa še nekaj novic o delu na cestah, ki se bodo izvajala v prihodnosti. V občini Trzin bodo okvirno 20.9. zaradi izvedbe investicijsko-vzdrževalnih del na vodovodu in kanalizaciji na Reboljevi ulici spremenjen prometni režim na ulici Rašiške čete. Od 10. do 31. avgusta bo v Dragomlju potekala rekonstrukcija vozišča in razširitev križišča. V času del bo tam vzpostavljena kombinirana zapora občinske javne ceste Dragomelj-Beričevo, sporoča občina Domžale. Občina Kamnik obvešča, da bo zaradi rekonstrukcije lokalne ceste Markovo-Studenca-Podlom veljala začasna sprememba prometnega režima, delna in občasna popolna zapora ter prekop od 11. avgusta do 9. novembra, v delovnem času od 7. do 15. ure. Tudi občina Vrhnika obvešča, da bo zaradi ureditve pločnika in rekonstrukcije ceste na Drenovem griču od Tržaške ceste do trgovine Mercator popolna zapora od 17. 8. do 30. 10. Tako, to so bile vse novice o prometu. Za zelo zdaj. Izčrpno. Izčrpno, ja. Vsem, ki se pa odpravljate na ceste, pa želim varno vožnjo. Hvala, Monika, in hvala tudi za vse prometne informacije. Se gledamo kasneje z vremenom. Ja, tako je, se gledamo kasneje. Kam pa gremo mi zdaj? Luka ima že cel blažen izraz na obrazu. Se veseliš slonice Gange? Ja, seveda, slonica Ganga je naša kraljica živalskega vrta, tako rekoč. Cesarica, grofica, ona je eminentna gospa, ki ima najdaljši staž bivanja v živalskem vrtu, če se ne motim. In je koliko 30 let že stara? Ja, kar je, to kot jaz. V bistvu sva generacija očitno. Če je 30 let stara, sva mi dve generacije. Drugače pa sloni so baje ena izmed redkih živali, ki se prepoznajo v ogledalu. Ja? Ja. Se prepoznajo v ogledalu? Boj da. No, kako se pa ne bodo, ne? Če imajo tako veliko glavo, tako velike možgane, ne, sloni so zelo inteligentni in tudi zelo čustvene živali. Res je, res je. In več o njih in o slonici Gangi bo povedal Robert Prašnikar, oskrbnik v živalskem vrtu Ljubljana, ki se je pogovarjal z našo Tino Vesno Novak. Poglejmo si. Dobrodošli nazaj. Sonce še vedno sije, a kako bo z vremenom naprej, pa nismo čisto prepričani, kajti vreme je muhasto, tako kot je muhasto lahko v prometu. Ja? Kajti sonce sije, kako je pa v prometu, pa nihče ne ve, razen seveda naša Maša. Maša, če hočem zdajle v živalski vrt, a je kaj gužve na cesti? Ne vem, če sem ravno edina, ne, ki ve, kaj v prometu, ko si rekel, nihče ne ve, razen naše Maše. Mislim, da v živalski vrt, odvisno odkot prihajamo, ampak znotraj Ljubljane, če gremo v živalski vrt, mislim, da trenutno ni hujših ovir. Kar je res dobra novica in tako vsi vabljeni v živalski vrt, zato bom tudi jaz s prometom zelo hitro, da se bomo tudi mi preselili čim prej tja.
Naj omenim samo par zapor in izrednih dogodkov. Na Dunajski cesti med Lihartovo cesto in severno ljubljansko obvoznico je zaradi izrednega dogodka zaprt en prometni pas, tako da pazljivo. Na avtocesti A2 Karavanke Ljubljana, uvoz pod Tabor v smeri Ljubljane, pa je popolna zapora, obvoz je mogoč preko priključka Brezje. Prav tako je popolna zapora na avtocesti A2 Karavanke Ljubljana, izvoz pod Tabor iz smeri Karavank, Avstrije, obvoz je mogoč čez priključek Naklo. Potem pa še dve zapori v Ljubljani omenim. Ljubljana na Hruševski cesti med Kamnoseško ulico in cesto v Kostanj je popolna zapora zaradi rekonstrukcije. Obvoz je možen po Litijski cesti in cesti v Kostanj. In na Dunajski cesti seveda, kot smo že prej omenjali, popolna zapora tudi zaradi rekonstrukcije. Obvoz je po Štajerski cesti Črnuče, Ljubljana. Drugače pa lahko celovite informacije o mobilnosti in zaporah cest v Ljubljani spremljate na portalu aktualnih prometnih informacij Prom.info. Toliko na hitro, res na hitro. Tako hitro sem brala, da sem se kar zatikala. Tako. Nič hudega, Maša, kaj ti ne radi vidimo, da nam odžiraš čas tako. Od živali, kaj ti želi. Tako. Živali so veliko bolj zanimive kot promet. Kaj res ne? Je. Maša, hvala, naslednjič se pa vidiva z vremenom. Res je, se gledamo. Tako. Jaz imam pa tule mojo gostjo, direktorico živalskega vrta, gospo magistro Barbaro Mihelič. Se bomo pa kmalu selili k vam na teren, ne? Je tako in se pogovarjali z vašim oskrbnikom živali, Robertom Prašnikarjem. Tako, Robert je en najbolj dolgoletnih in izkušenih sodelavcev, vodja oskrbnikov. Tako, da vas ne skrbi, ne, kaj bo povedal. Absolutno. V intervjuju. Ne? Tako. In ravno kar mi sporočajo, da so pripravljeni pri vas v živalskem vrtu in lahko preklopimo. Tina, se vidimo, se slišimo. Ja, lep pozdrav, se vidimo, se slišimo. Kot vidite, za menoj je naša slavna slonica Ganga, sem prav povedala. Ja. Z mano pa je že njen oskrbnik Robert. Tako, lepo pozdravljeni, Robert. Tako. Pa dober dan, Ganga. Lepo vas pozdravlja in tudi Gango. Pa mogoče za začetek, kako poteka samo delo oskrbnika v živalskem vrtu? Ja, samo delo oskrbnika je sestavljeno iz večjih znanj. Je treba biti kar en širok spekter praktičnih znanj. Potem tudi treba je poznati vse smernice oskrbe za vse vrste živali, ki jih oskrbujemo. Tako da ni dovolj samo, da si želiš delati z živalmi. Ne? Tako da je treba poznati potem tudi traktor voziti, kdaj uporabiti kakšno motorno žago, kdaj je treba kakšno žival tudi ujet, ne, če nam pride do kakšnega pobega, tako da je treba poznati en širok spektr znanj za to. Sigurno. Pa recimo en tak lajk, kakor sem jaz, a bi lahko jaz postala oskrbnica živali, a bi mogla imeti kakšno posebno šolo oziroma kako biti oskrbnik? Ja, na razpisu vedno najprej izpostavimo izobrazbo, ki ne bi bila nekje v smeri živinoreje, veterinarski tehnik, kaj podobnega. Ni pa to vedno potem tist glavni dejavnik, no, ki ga izberemo, ker včasih imamo na praksi ali pa preko študentov dobimo kakšnega zelo primernega kandidata, ki se izkaže pač z delom, ne, s časom, ki ga preživi tukaj in ocenimo, da je primeren in lahko ta znanje pridobi naknadno, ne, s pomočjo delavnic v tujini, se jih udeleži, pa tudi prekvalifikacija obstaja, ne, tako da lahko tudi tako. No. Ampak načeloma prvo tist pogoj je izobrazba, seveda je veselje, da dela živalmi, to je pa tista osnova. Ne. Okay. Vi skrbite samo za slonico, ali še za ne, poleg slonice skrbim še za žirafe, noje, antilope, zebre, kamele, potem tudi vse zveri nevarne, kot so gepardi, leopardi, tigri, azijski levi, pa še pa imamo za zraven malo kakšne zabuje, alpake, tako da dela ne zmanjka tekom dneva. Sigurno. Kako pa poteka trening živali? Ja, določene naše živali so vključene tudi v program treninga. To je predvsem pomembno zato, da ohranjamo njihovo dobro psihofizično kondicijo. Hkrati pa tudi to zelo pomaga, kadar jih je treba kaj veterinarsko pregledati. Ne vem, če rab veterinar vzeti kakšen vzorec krvi,
pregledati, ne vem, ustno votlino, zobe, noge, parkle, kopita, ne, tako da je dobro, če žival sodeluje, ne, da jo je potrebno za vsako tako stvar, če želi veterinar kaj pregledati, uspavati ali povjet, pač neko negativno situacijo žival spravljati. Ne. Tako da trudimo se, da treniramo oziroma zdaj v zadnjem času samo še preko pozitivne spodbude. To so tudi današnji trendi v vseh živalskih vrtovih, tako da to poteka s pomočjo ojačanja vedenja, zato uporabljamo nek signal, to je lahko kliker ali pa piščalka, ki spušča nek zvok. In ko hočeš neko, neko vedenje žival naučiti, ne, pač najprej samo loviš vedenje. Ne. Ne vem, če hočeš, da se slon uleže. To slona prsit, glede na to, da ima 3,5 tone, na lepo najbrž ne bo šlo, ne, ker smo le premajhni pa preslabotni, da bi slona v to prisilili. Tako da je najlažje tako, da pač si vzameš čas, čakaš, da se bo slon enkrat sam ulegel in takrat to ujačaš s klikerjem. Ne. Kliker je taka napravca, klik, ampak žival mora že prej vedeti, da ta signal pomeni nekaj prijetnega, da to nekaj, kar sem jaz prav naredila in zato mora dobiti nagrado. Ne. Zato najprej naučimo živali tarčanja, to pomeni, da žival nekaj naredi, se dotakne ene točke ali pa ne vem, palice z žogo na konc ne. In ko se dotakne te tarče, klikneš in jo nagradiš. Ne. Tok časa, da ona res hiter se to nekatere živali naučijo, da je to nekaj prijetnega in da je to to, kar mi od njih zahtevamo. Ne. Tako da je pol pa tako vedenje recimo nadgradiš, če hočeš, da se slon uleže, počakaš, ujameš trenutek, klikneš in jo nagradiš. Ne. In pol ona začne razmišljati, aha, zdaj sem se ulegla, pa je sledil klik, sem bila ujačana, dobila sem nagrado, nekaj prijetnega. Ne. Mogoče ta prvič to ne bo še povezala, da je to to, ne. Ampak ko to ponoviš 5-krat, 6-krat, 10-krat, ne, potem pa že začnejo razmišljati in zraven dodaš še kakšen znakovni ukaz, lezi dol recimo, ne? In pol ona hitam, ha, lezi dol, uležem se, dobim nagrado. In na kakužek. Potem, ja, tako podobno se tudi uporablja pri treningu psov. Ja. Kako pogosto pa trenirate gango? Gango treniramo v bistvu vsak dan, ker je zelo pomembno, no, da dosegamo tiste minimalne standarde skrbe slona. To pomeni, da slon lahko prostovoljno pusti odvzem krvi. Da se pregleda ustno votlino, da se lahko dobi vzorec sluznice nosne, za pregled nog, ne, slonom je treba enkrat na 3 mesece redno oskrbeti njihovo podplatno roževino, ker prekomerno raste in lahko iz tega nastanejo resni problemi, tako da jo vsak dan treniramo za te posege. Ne. Tako da 10 uri slona pripeljemo v notranji prostor in tam ona potem te vaje vsakodnevno ponavlja. Tako da ob torkih pride pa tudi veterinar na obisk, da tudi njega pozna, da ni to nek tuj človek in z njemu isto ponovimo vse vaje, on tudi včasih aktivno trenira zraven, tako da slon ga tretira kot enega iz njene črede. Razumem. Pa mogoče za konec še za zadnje vprašanje, prej ste mi že povedali, ker namreč gospod zelo, zelo veliko ve, ne, o teh živalih in o njihovih mišicah. Pa recimo rilc je od meni že nekdaj najbolj zanimiva stvar na slonu. In prej ste povedali, da ima koliko mišic? Najprej vas bom popravil. Rilc nimajo sloni, ne? A evo, je, že prva stvar. Rilec je izraz, ki ga imajo rilčari, recimo prašiči, ki rijejo po tleh, sloni imajo pa trobec. Tako, z njim trobijo, se oglašajo, skratka, ta njihov organ je tak multitask in z njim v bistvu lahko delajo vse od zajemanja vode do puljenja trave do drevesa, podiranje dreves, medsebojno se z njim sporazumevajo, trobijo, skratka vse lahko delajo z njim. Ne. Ma pa to v bistvu združeno zgornjo ustnico pa nos v ta organ, ki se podaljša naprej v trobec, v njem je pa sklop 150 tisoč mišic, ne. Tako da so z njim zelo močni, hkrat pa tudi zelo spretni in bi lahko recimo za primerjavo iz tal pobrali kakšno slamico sena ali pa šivanko je doskrat prispodoba. Ne? Že nam je to včasih težko, ne? Oni pa s tem. Ja, super, no, hvala za vaš čas. Res, jaz sem zelo vesela, da sem lahko tukaj in tudi ob 10 namreč nas čaka trening naše gange, pa bom jaz še to malo pogledati in posnet. Mogoče bomo to še lahko kaj pogledali. Jaz vam želim veliko uspeha še pri treniranju živali, da bojo čim bolj pridne in prijazne. Pa upam, da se še kdaj lahko kaj srečamo in pogovorimo. Hvala, lep pozdrav tudi vam. Evo, to je to. Mi nadaljujemo z oglasi. Po oglasih se še dogaja v živalskem vrtu, kasneje pa Gozdni inštitut, tako da se gledamo.
I don't mind the slowdown anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone anymore, anymore. Došli, dobrodošli. Upam, da je še vse v redu, da ni prevelike gneče na cesti in da sonce še vedno sije. Samo malo? Da, tako je, sonce še vedno sije. Sonce pa nedvomno sije tudi v živalskem vrtu, čeprav so tam tako lepe, goste, bogate krošnje dreves. Pa si poglejmo, s kom se pogovarja naša Tina. Če se ne motim, bo to z vodjo kuhinje živalski vrt. Pa me zanima, je to kuhinja za ljudi ali za živali. A še preden gremo v živalski vrt, si pa poglejmo na hitro še aktualne novice z našo Mašo. Lepo pozdravljen, Luka, in gledalci ponovno. Ali veš, Luka, da je ta teden že 21. nacionalni teden prostovoljstva? Kaj že 21. A si kdaj bil prostovolec? Ja, seveda, da sem bil kdaj prostovolec. Odlično, potem pa danes praznuješ tudi ti, kajti v sklopu tega tedna danes poteka veseli dan prostovoljstva in prostovoljci bodo med 10. in 12. uro po 43 večjih krajih v Sloveniji, seveda tudi po Ljubljani, delili časopis Dobra dela ne potrebujejo reklame, kar je še kako res. V njem so predstavljena področja prostovoljstva, prostovoljske organizacije ter prostovoljci in njihove izkušnje. Drugače pa, to je bila ena novička na hitro, malce večja novica oziroma daljša pa je to, da je Ljubljana, ki je tudi UNESCO-vo mesto literature, v sodelovanju s partnerji in založniki zadnji vikend v maju vabila oziroma vabi na knjižne sejme na zraku. Obiščete jih lahko v Ljubljani, pa tudi v Kopru, Celju in Novem mestu. Pridite, kupite knjigo, podprite slovenske založnike in to uživo, zdaj, ko je to mogoče. Sodelujoče založbe so za sejem pripravile poseben izbor knjig, med njimi tudi knjižne novosti s sejemskimi popusti, tako da se res splača. Organizatorji v Ljubljani so pripravili tudi nagradno igro, ki bo cel teden potekala na Facebook strani Ljubljana UNESCO-vo mesto literature. Vsaka založba bo pripravila nagradno vprašanje, podelili bodo 30 bonov v naučljivih pri 30 sodelujočih založnikih, vsak bon pa bo v vrednosti 20 evrov. V Ljubljani bo sejem v organizaciji Pisarne Ljubljane, UNESCO-vega mesta literature, se upravičujem, ter v sodelovanju z Društvom slovenskih pisateljev potekal na vrtu Društva slovenskih pisateljev, to je Tomšičeva 12, ki bo v času sejma predpremierno odprl tudi svojo kavarno. Obiščete ga lahko od petka do nedelje od 29. do 31. maja, od 10. do 20. ure. Malce se mi zatika, ampak to zato, ker je to res zanimiva novica in jaz verjamem, ves čas sem imela v glavi, da bo naša preljuba organizatorka Valerija, ki zelo obožuje nakupovanje knjig, zagotovo šla, oziroma to je zagotovo novica za njo, tako da upam, da je zdaj le poslušala. Tako, jaz vse svoje knjige kupujem kar preko spleta. A, si to vrstni. Kaj ti uporabljam e-bralnik, že kar nekaj let uporabljam e-bralnik, svojo e-knjigo, brez katere ne grem nikamor in se zelo sekiram, če pozabim slučajno doma. Imaš jo s sabo tudi zdaj? Ja, tako je, ampak je v mojem malem nahrbničku. Na hrbniku malem je tako spravljena. Žal nimam časa brati, berem pa eno lušno fantazijsko knjigo, fantazijski roman, že tretji del. Se pravi, tebi ni to pomembno, da vonjaš knjigo zraven, ko listeš in to? Ma mi je bilo fino, samo moram priznati, ko sem bral te knjige s tankimi platnicami, da so tako debele, da včasih sploh ne vidiš teh prvih črk, ki so čisto tam pri vezavi zapisane, pa veliko bolj debele so. Veliko bolj debele so, tako da ima tudi e-bralnik svoje prednosti. Tako, e-bralnik ima definitivno. In to je bilo to, kar se tiče novičk v resnici. Zajem. Vaša najlepša hvala za tele novice. Pregledamo. Vidiva se spet kmalu. Mi pa se zdaj zares selimo v živalski vrt, kjer je naša Tina nedvomno že vsa vzhičena, kaj ti pogovarjala se bo z vodjo kuhinje v živalskem vrtu. Z vodjo kuhinje v živalskem vrtu. In mene zanima, a je to kuhinja za ljudi? Ali za živali? Kaj pomeni biti nutricionist v Zoo Ljubljana?
Dobro jutro, Luka. Dobro jutro. To je kuhinja za živali. ja, kot si že povedal, z mano je nutricionistka živalskega vrta, Saša Purkart. In dobro jutro, mogoče. Dobro jutro tudi vam. Mogoče bi za začetek vas vprašala, kaj je vloga nutricionistke v živalskem vrtu? Ja, glavna naloga nutricista v živalskem vrtu je priprava jedilnikov za živali. To pomeni, da je treba za vsako živalsko vrsto preučiti njihovo naravno hrano, kaj je živali v naravi, kako se prehranjujejo in potem na podlagi teh informacij pač naredimo jedilnik. Vedno pač vse hrane ne moramo dobiti enake, kot jo pač živali je v naravnem okolju, zato potem to pokombiniramo z briketi, ki jih naročamo večinoma iz tujine, vsa krmila pa brikete, nekaj malega tudi od dobaviteljev v Sloveniji, večinoma pa tujina. Se pravi, glavna naloga je osnovanje jedilnikov, potem prilagajanje količin hrane glede na potrebe živali, se pravi na starostne spremembe, spolne razlike, se pravi ženski spol, moški spol, razlike v hrani so tudi, kadar je kakšna žival breja ali pa v laktaciji, pač takrat ima večje potrebe, tako da se strok prilagaja, skozi spremljamo. Ja, so kar podobne smernice mogoče, no. Tudi ves čas spremljamo kondicijo živali, tiste, ki lahko stehtamo, jih tudi stehtamo, tako da spremljamo, ali so presuhe, predebele, potem se tudi na podlagi tega pač prilagaja količine hrane in sestava obroka. Naročamo hrano večinoma iz tujine, se pravi, tako, ker sem rekla, krmila, nekaj malega tudi iz Slovenije, tako da tudi to je ena od nalog nutricista, da zagotovi vso potrebno hrano. Potem pa še pač odgovoren je za nadzor dela v kuhinji, za nadzor higiene, čistoče v kuhinji, za nadzor reda in higiene v skladiščnih prostorih, v hladilnicah. To imate res kar veliko dela. Ni tako malo, no. Pa recimo, kako izgledajo tele pripravljeni obroki? Koliko hrane na dan, lahko rečemo tiger, koliko hrane na dan tiger? Zdaj tiger konkretno sam spoji recimo 38 kg mesne hrane. Ja, samica pa 23 kg v enem tednu, To je tedenska količina. Potem se pa pač vsak dan vsak dan v tednu razporedi, da ni čist vsak dan isto obrok. Kakšen dan je malo več, kakšen dan je malo manj, ampak tedenska količina je pa za samca 38, za samico 23 kg. Drugače se pa v kuhni pripravlja različne obroke, recimo za papige, plazivce, emuje, nanduje, želve, natehta se brikete za lose severne jelene, suh listje za severne jelene, brikete za vse primate, za vse obroke, tudi za opice, pujske, divje prašiče. V glavnem kar veliko obrokov se pripravlja in vse obroke se stehta, s tehtnico, na gram natančno. Za vse živalske vrste imamo vnaprej pripravljene jedilnike in potem se pač teh jedilnikov držimo. Zdaj recimo za, bom povedala, kako zgleda recimo obrok za primate. Zdaj zjutraj najprej ponudimo brikete. Te briketi so posebni briketi za primate z visoko vsebnostjo vlaknin. Potem čez dan imajo pa še več obrokov, v katerih je zelenjava, različne vrste zelenjave, listnate, gomoljne. Je surova ali kuhana zelenjava? Ja, vsa zelenjava, razen krompirja, je surova. Krompir skuhamo, vse ostalo pa se je surovo. V obroku dobijo tudi kot priboljšek oziroma za popestritev kakšno kuhano ajdovo kašo, proseno kašo, rjav riž, oreške, suh sadje, med, kuhana jajca, recimo. Se to bi bilo tudi moje vprašanje, ker tako kot ponavadi damo kakšnemu kužku, ko jih učimo, kako, ne vem, kako sedeti ali pa tačko, da pa tako ne, me isto zanima, če isto tukaj dobijo priboljške. Ampak ste povedali, da dobijo zelo dobre priboljške.
Ja, v bistvu dobijo pač te priboljške, tako kot sem omenila, a ne? Tudi za potrebe treninga, damo sem pa tja kakšen košček sadja, načeloma diete vsebujejo sadja, ker to sadje je komercialno iz trgovin, ki ga lahko dobimo, vsebuje zelo veliko sladkorja pa vode, pa manj vitaminov, mineralov, vlaknin, tako da pač ni primerno za živali, tako kot za nas ni primerna sam čokolada, a ne pa sladice. Ja, pač za trening, za nagrado, pač jim damo te priboljške, tako da tudi za to poskrbimo. Nekaj hrane dobivate tudi iz tujine, ne? Kaj pa recimo iz Slovenije, so tu kakšni domači kmetje, ki vam prinesajo? Ja, v bistvu je tako, skoraj vsa krmila pa brikete naročamo iz tujine. To je Nizozemska, Francija, Španija, Nemčija. Tudi ribe za morske leve uvažamo iz tujine, večinoma Nizozemska in Francija. Kar se mesa tiče, se pravi goveje meso, konce, prepelice, koze, to pa od slovenskih dobaviteljev oziroma od lokalnih pridelovalcev, isto je od slovenskih proizvajalcev oziroma lokalnih pridelovalcev seno, lucernino seno, Otava. Potem sadje zelenjavo naročamo približno trikrat tedensko, naročamo sem prvo kvaliteto, zato da res zagotovimo kakovostno hrano, a ne? To od slovenskih dobaviteljev. Imate mogoče kdaj kakšno težavo s kakšno določeno hrano, za kako jo priskrbite? Načeloma nimamo teh težav, ker večinoma sodelujemo z stalnimi dobavitelji. Je pa potrebno včasih vnaprej oziroma veliko vnaprej naročiti hrano, pa pač malo preračunati količine. In recimo ena taka stvar je listna silaža, ki jo naročamo iz Hrvaške. In moramo v bistvu v tem času, se pravi v začetku poletja, naročiti količino, ki jo potrebujemo za čez zimo, ker je pač listje, ker so veje brez listja. Tako da pol čez zimo pač uporabljamo to listno silažo in pač ja, misliti naprej. Ja, ja, sigurno. No, hvala lepa za vaš čas. Če imate mogoče kaj še za konec za dodati, lahko dodate, drugač se bomo mogli pa posloviti, ker je vaš čas potekal. Ok, hvala. No, super. Kot ste slišali, res ni malo dela tukaj v kuhini, kot tudi, težko vam zdaj le pokažem, ampak ogromno enih različnih briketov, zelenjave, ni da ni. Še enkrat hvala, lepa. Jaz sem se kar veliko naučila, nisem si predstavljala, da je v bistvu tako pomembno in tako veliko dela tukaj. Tako da po oglasih nadaljujemo še vedno z živalskim vrtom in se gledamo oglasi. Mislim, da znam, to lahko naredim sam. Okvir za sliko. S pomočjo načrta, ki je v opisu videa, pripravimo letve velikega pajesena. Na eno stranico letov urežemo utor skupne debeline stekla, podlage in slike. Globok naj bo 8 mm. Na nasprotno stranico letov urezkamo utor v obliki črke V globine 8 mm. Izrežemo željeno dolžino stranic pod kotom 45 stopinj. V spodnjo stranico zvrtamo dve luknji, kjer bo fiksirana elastična vrv. Ob luknjah zvrtamo še prostor, kamor se bo zagozdil vozu. Na zadnjo stran zgorne letve zvrtamo luknjo, kamor bomo obesili sliko. Pobrusimo in naolimo letve.
namestimo elastiko, podlago, sliko in steklo. Pazimo, da bo elastika dovolj napeta. In voilà! Okvir za sliko. Smo nazaj. Maša, ti malce se sladkaš? Res je. Hotela sem skriti, da imam rogliček, ne? Ampak Luka me je tako izpostavil. Res je, sladkam se z rogličkom, ki mi ga je zrihtal, po domače rečeno, Luka. Da, tako se. Poda hvala, Luka, ker skrbiš, da se lahko sladkam. Hrano je treba deliti. Res je. Hrano je treba deliti, ker je v družbi vedno bolj okusna. In ker gre ljubezen skozi želodec. To pa, ljubezen gre skozi želodec, sem ti mi nisi še nič skuhala. Kaj pa to pomeni? Mogoče, da ni ljubezni, ne? Ja. Ne, jaz drugače kažem ljubezen, ne skuhanjem, ker če bi kazala ljubezen s kuhanjem, potem bi to pomenilo, da nimam nikoga rada, niti sebe. Pa temu ni tako. Tako da, grem pa rada ven kaj pojest, sloh, če je vreme sončno, grem se vsest na kakšo teraso in kakšne lepe restauracije, dobre okusne restauracije, tako da me zanima, če bo primerno vreme za to, da se jaz usedem na kakšno teraso in pojem kosilo. To nam bo pa zaupala seveda naša Monika. Tako je. Naša prečudovita Monika, ki nas bo zdaj razveselila z sončnim vremenom, se mi zdi. No, razveseli nas, Monika. Zdravo, ja, razveselila vaj bom sončnim vremenom. Vidim, da sta vidi čisto psijana soncem. Mm-hmm. Jaz pa sem tudi zdaj šla pokukat tule ven iz studija malo. Res je prijetno. Ja, res je. Mm-hmm. In kako bo še prijetno v prihodnjih dneh in kasneje danes? Ja, no, najprej si poglejmo, kaj nas čaka danes in jutri. Danes bo pretežno jasno, zjutraj smo imeli malce megle, dnevne temperature pa se bodo gibale okoli 31 stopinj. Tudi jutri bo pretežno jasno in postopno bolj vroče. Temperature zjutraj bodo okoli 18 stopinj, dnevne pa tja do 34 stopinj Celzija. Če pogledamo, kakšno vreme nas čaka za vikend, v soboto bo pretežno jasno, nedelja pa bo hladnejša in oblačna, v nedeljo lahko pričakujemo tudi padavine, predvsem nevihte. Temperature v soboto se bodo gibale od 18 do 34, nedeljske pa od 19 do 27 stopinj Celzija. Tako sta si zdaj naredila v glavi kakšne plane za te sončne dni, zdaj ko sta zvedla vremensko napoved? Jaz grem na Roglo. A ti greš na Roglo, kjer bo seveda sonce, ne bo pa te vročine, tako da bo prijetno. Jaz moram pa poiskati kako bešalnik, da bom lahko na njega okrog 11. ure obesil svojo jakno, ki jo moram zjutri obleči zaradi nizkih temperatur na kolesu. Čez dan mi je pa zelo vroče v njej, ne? Tako da bom rabil neko bešalnik, kjer bom to lahko pustil, a mi bo še vedno priročno. Ne sme biti več kot 10 minut stran od mene. Ja, v bistvu ti bi se lahko nabavil un tako vetrov, kako v bistvu si lahko zjutraj oblečeš, potem pa stiščiš v en tak mali... Ja, in daš potem v žep lahko. Ja, in lahko daš pol to v žep, ja. Dobra ideja, Monika, le. Take pa že dolgo nisem imel, no? Bom šel pogledati, ja, malo pogled po trgovinah. Prodaja. Tako je. Hvala, Monika, za tele vroče vremenske vroče informacije. Luka, to je čisto vroče. In se gledamo še kasneje. Naslednja stvar bo spet na vrsti, so aktualne novice. Tako je, aktualne novice so potem na vrsti. Tako da, se gledamo potem. Se gledamo. Hvala. Midva pa greva naprej. Da. Midva pa greva naprej. Kmalu se nam bo... V živo tokrat vklopila Tina Vesna Novak, ravno smo prej komentirala, da je to v bistvu kot njena oddaja, mi da se tukaj v studiju povezujeva, ampak vse prispevke je pa ona pač pripravila, ne? Tako, danes je Tinin dan. Najprej je govorila s svojo frizerko, potem je govorila z skrbnikom v živalskem vrtu Robertom Prašnikarjem in z vodjo kuhinjo v ljubljanskem živalskem vrtu Sašo Purkart. In zdaj bo pa uživo govorila z Nino Žabjek, ki pa je slovenska reprezentantka in kapetanka rokometašic
Krim Mercatorja. Mogoče lahko za začetek malce povemo o tem, poveva mi dva o tem, kaj se je v zadnjih mesecih dogajalo s Krim Mercator. Krim, a je to tak k, tak k, tak k. A pa res k, ja, nej, k, zdaj pa r, no da vidim, če boš. R, ne. Pa zvidaš kot en tak kung fu master, tak malo. A veš tako, to težko je včasih za kakšne te naše nače. Dajte mi k, dajte mi r, ne. Dajte mi i, okej, okay, i znamo. I je. Dajte mi m. A ni tako m? A je tako m, ne vem. Ne, a ni y, m. Si ja, glih to isto situacijo je imel režiser, kot sem jo imela jaz zdaj. Y, m, se pravi, je to m pol, a to je m? Ne, y, ni tako m. Y, m, c, a. A ni, spisa, je tako m. Koma? Ja, pa ne, ti... ne naredimo YM. A ne naredimo tako? Ne, jaz, mislim, jaz še nisem nikogor videla, da bi tako naredil. No, bomo preverili. Presnici pa nisem strokovnjak za navijanje, ali kako se temu reče? za človeške črke. Za človeške črke. Ne, nisem strokovnjak za človeške črke, jaz imam rada tiste nečloveške. Te... zapisane. Te zapisane. Zapisane črke. Zapisane na papir, ne pa s človekom, ne. Tako je. Torej, Krim Mercator, je več kot 5 mesecev je že minilo od zadnje tekme rokometašic Krim Mercatorja, v kateri so takrat že pred praznimi tribunami, kajti zaradi koronavirusa ni smelo biti ljudi na tribunah, dvorana na Kodeljevem v Ligi prvakin premagale Budućnost iz Podgorice. Aktualne slovenske državne prvakinje bodo v najmočnejšem evropskem klubskem tekmovanju igrale tudi letos. Prvo tekmo pa bodo imele drugi teden v septembru, ko bodo gostile danski Vipers Kristiansand. A, Vipers Kristiansand! Ja, teden dni prej pa jih čaka še tekma domačega prvenstva proti Izoli. To pa znamo reči normalno. A Izolo pa poznamo. O pričakovanjih v novi sezoni se bomo pogovarjali z Nino Žabjek, oziroma se bo z njo pogovarjala naša Tina Vesa Novak, ki pa je nova kapetanka ljubljanskih rokometašic. Morda jo bo malce povprašala, kako se počuti v svoji novi vlogi. Po tem pogovoru pa z ekipo že odhaja na pripravljalno tekmo v Madžarski. Zdaj pa, če pa tole znam prebrati, sem pa tudi dobra. Sekes Fehervar? Se mi zdi, ne vem, imam prijateljico, ki je Mađarka, ja. Tako da ona bi vedela, znala tole prebrati in ona bi me znala popraviti, ampak je ni tu. Tako da, recimo, da je to Sekes Fehervar. Kako je SZ, kako se SZ prebere? SZ v Mađarki. Sekes Fehervar. Sekes Fehervar. Se bomo pogovorili s kakšnim lingvistom. Morda. Ne, ali pa mađaristom. Ne, kako je, ja, če študiraš slovenščino, ne, si slovenist, ne. Če študiraš ruščino, ne, si rusist, ne. Zdaj tudi nisi več germanist, zdaj si nemcist. Nemcist, ja. Ne, na primer se je spremenilo, ne, tako da. Pa tudi mađarist. To se čudno sliši, a ne? Mađarist, ne, ali si pa mogoče Ungvar. Oh, to se sliši veliko bolj strokovno, v resnici. Ko Ungvar. Ne. To se sliši, kaj ste? Ungvar? Ungvar, ja. A to pa tudi finsko znate, ne? To pa, ne, to pa ne, je. To pa ne, finščina je pa čisto nekje drugje, ne. Čeprav je pa isto, ugrofinski jezik, ne? Sem spada v skupino ugrofinskih jezikov, ampak ne, te jeziki ne bi bili si tako posebni, da jih ne moramo dajati v nobeno drugo skupino in se jih zato daje v ugrofinsko skupino. A, v bistvu sta tudi med sabo si čisto... Ne bi si bila pa tudi med sabo, boj da. Ne. Ni tako kot, ne vem, vsi romanski jeziki imajo nekaj skupnega, vsi slovanski. Ne. Finščina in mađarščina nimata nič. Si imata skupno to, da nimata nič skupnega z nikomer drugim. Ampak sebi kako je to sploh nastalo? To, da nimata nič skupnega z nikomer drugim. Kako je to sploh nastalo? Kaj je te jeziki? Ja, ta dva jezika, kako sta se lahko razvila kar tako brez povezave z drugimi. To je prav zanimivo. Enkrat bomo raziskali. Bomo raziskali. Morda bomo malce zgooglali že med oglasi, kaj ti preden gremo se pogovarjati z Nino Žabjek, ki je kapetanka rokometašic Krim Mercatorja, bomo še na hitro skočili v oglase in se gledamo potem. Se gledamo.
Mislim, da znam, to lahko naredim sam. Okvir za sliko. S pomočjo načrta, ki je v opisu videa, pripravimo letve velikega pajesena. Na eno stranico letov urežemo v tor skupne debeline stekla, podlage in slike. Globok naj bo 8 mm. Na nasprotno stranico letov urezkamo v tor v obliki črke V globine 8 mm. Izrežemo željeno dolžino stranic pod kotom 45 stopinj. V spodnjo stranico zvrtamo dve luknji, kjer bo fiksirana elastična vrv. Ob luknjah zvrtamo še prostor, kamor se bo zagozdil vozu. Na zadnjo stran zgornje letve zvrtamo luknjo, kamor bomo obesili sliko. Pobrusimo in naolimo letve. Namestimo elastiko, podlago, sliko in steklo. Pazimo, da bo elastika dovolj napeta. In voilà! Okvir za sliko. I don't mind to slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone anymore, anymore. Rekla tako, da ti raziskuješ zdaj ugrofinske jezike, mi gremo pa k Tini. O, smo že. Smo že nazaj. Smo že nazaj. Tako da, Luka je tako padel v tole raziskovanje ugrofinskih jezikov, a ne? Mi je tudi poročal, da jih je odkril še nekaj, da nista samo finščina in madžarščina. In bo raziskoval še naprej. Ta čas pa bomo skočili k Tini Vesinova, ki je zdaj na terenu že pripravljena s svojo gostjo Nino Žabjek, slovensko reprezentantko in kapetanko rokometašic Krim Mercatorja. Obe prav lepo pozdravljam. Lepo pozdravljena Maša, tudi z naje strani. Jaz z mano je Nina. Živjo. Živjo. In malce več se bomo pogovarjali o rokometu, ne? V novi sezoni. V novi sezoni, točno tako.
Tako. In imate sedaj v bližini, v, mislim, v bližnji prihodnosti vas čaka 5-urna vožnja do enega madžarskega mesta, ko se mu reče? Sihešpehervar. Nisem se mogla zapomniti. In se že veseliš te tekme? Ja, sej tu bo prva prijateljska uradna tekma. Eno tekmo smo odigrali z fanti rokometnega kluba Slovan, ker pač prej nismo nobenega dobili, da bi igrali tekme zaradi te korone. Mm-hmm. Tako da super, končno. Ja. Končno malo še potovati, pa iz, ja. Iz hiše in države, ja. Kdaj pa ste začeli se pripravljati na novo sezono? Sezono smo začeli 13. julija. Uh-huh. Malo smo kasneje zaradi stanja v državi in da bomo vse zdrave in ja. Da bi bilo vse v redu. Sigurno. In kako se počutiš, ko ste nazaj? Super, končno upam, da se bo sezona nadaljevala tako, kot se mora, ne, da se bo zaključila tako, kot se je prejšnja. Ja. Sej to si tako, vsi želimo. Ja, sigurno, sigurno. Pa v primerjavi z lansko sezono je ekipa bo spet nekoliko drugačna, namreč ste ostali tudi brez kapetanke Polone Barič, pa me zanima, kako je zdaj s temi novimi, kako se razumete? Ja, letos imamo kar dost tujk v primerjavi s prejšnjo sezono. Super smo se ujele, ekipa zaenkrat funkcionira, upam, da tudi tako ostane. Smo se tudi lepo so se upeljale v igro in upam, da bomo še boljše kot lansko sezono. Ja, to pa sigurno. In v letošnji, oziroma v novi sezoni, bo imela še dodatno odgovornost kapetanka ekipe, ne? Ker biti kapetanka v klubu, ki bo letos še, že 26-tič zaporedoma igral v Ligi prvakov, s čimer se ne more pohvaliti velik evropskih klubov. Je zagotovo kar velika čast za tako je zdaj. Ja, v bistvu sem bila na začetku kar presenečena, da me je trener sploh vprašal, če bi bila kapetanka, saj sem še vedno med mlajšimi in to ponavadi pripada starejšim, bolj izkušenim, bolj odgovornim in sem se mogoče, ne da sem se ustrašila, ampak tako malo mi je bilo, kako bom jaz zdaj kot 22 let stara neki starejši punci narekovala neki, ampak zaenkrat nimam težav. Ja, sej verjamem, pa sej za kapetanko. Moraš biti karakter, moraš spodbujati, moraš taka biti. Boš malo bolj organiziran. Tako, ja, tako pa. Zelo velike ene dobre energije moraš imeti, da dvigneš lahko svoje igralke in tako, ja. In kako bi pa ocenila vašo skupino, v kateri so Metz, Rostov Don, Tim, Esberg, Feren, komaj prebiram ta imena. CSM, Bukarešta, sploh ne moram vseh teh imen prebrati, v glavnem, s katerimi se boste 12. septembra na domačem igrišču tudi začele letošnjo Ligo prvakin. Ja, skupina je težka. V bistvu so se ekipe kar izenačene. Bi rekla, da mogoče ne spadamo med, mislim, ne spadamo med favorite, ampak upamo, da bomo presenetle in vsem z našo dobro igro se vrstile v drugi del. Sej to je tudi naš cilj. Upam, da se bo sezona sploh začela takrat 12. septembra in da se bo nadaljevala nemoteno. Ja, kakšen je pa občutek igrati v Ligi prvakinje? To se sploh v bistvu ne da primerjati s slovensko ligo. Zdaj mogoče bo malo drugače, če publika ne bo. Vse te publika nekako ponese in imaš neko tako... Motivacijo imaš, več zagona. En adrenalin ti da. Sigurno. Zdaj bo mogoče malo drugače, ja. Ne. Bomo videli, to se moramo še pustiti malo presenetiti. Ja. Zadnjo tekmo lanske sezone smo sicer odigrali brez publike, takrat smo zmagali in bilo, mislim, super je bilo, čeprav vse en drugač, kot kar da bi bile na eni trening tekmi. Ja. Sigurno. Kjera ekipa se ti pa zdi, da je med favoriti zdaj? Uf, v naši skupini je kar dost favoritov. Ja. Metz, Bukarešta, Rostov. So kar močni. Ja. Pa so to ful starejše igralke ali so samo mogoče, ne vem, kakšni trening ali pa? Ja, to so bolj izkušene igralke, igralke, ki spadajo v sam vrh ženskega rokometa, tako da o tem bo. Ja, sigurno. Pa, recimo, ti si ena od igralk, ki je svoje prve rokometne korake začela prav v Krimu, v Mercatorju. Verjetno pa se ne spomniš obeh lovorik, ki so jih osvojile tvoje predhodnice, ne, vendar si bila stara 3 leta verjetno, ne, oziroma 5 let, tam nekje. Pa vendar, ali so ti uspehi, so ti te uspehi navdušili za rokomet? V bistvu jaz se tega sploh ne spomnim, ker jaz sem rokomet začela igrati zaradi mojega starejšega brata. Začela sem jo prav tukaj na dvorani Krim na Galjevici.
In v bistvu sem nekaj hotla biti tekmovalna z njim in zato sem sploh začela. Ne spomnim se niti, mislim, vem, kdo je takrat igral, ampak takrat se tega nisem zavedala. Ja. Tako da tudi nisem vedela, da je bil rokomet takrat v Sloveniji eden najbolj popularnih športov, kakor pač zdaj ni toliko več. Ja, zdaj, mislim, zdaj imaš tudi in košarko. Ja, zdaj več športov. Ja, sigurno. Pa kako si pa bila recimo te prvi korake, ki si jih naredila v rokometu, kako si se počutila, ko si začela rokomet igrati? Ali je bil to, je bila to ljubezen na prvi pogled, ali si skozi čas vzljubila? Ne, se mi zdi, da na začetku sem trenirala ples. In ples se mi zdi, ok, ne, jaz ne bom šla na oder, mene je sram na oder, vsi me gledajo, ne bom. Potem sem probala tenis, sem bila med samimi fanti, sem rekla, joj, to ne bo šlo, jaz rabim žensko družbo. In potem sem se nekako z rokometom in tako se sploh nadaljeval. Sploh nisem nikoli pomislila, da mi to ni všeč, da me žoga ne zanima. Na splošno rada tečem, ampak če še žoga zraven je to boljš. Ja. Sigurno pa si pol zljubila. No, mi se bomo še več o Nini pogovarjali in v samem rokometu po oglasih. Zdaj bomo skočili v hitre oglase, tako da ostanite z nami in se gledamo. Hej, Cafi, pa zapljivec na delu. Uf, 28 stopinj, kva pa tega zebe? A boš ki skuhu ali speku ali kva? 20 stopinj je čist dost, a ne holdi. Cool, gremo naprej. Hubert, lej priložnost zate. Če se vse ljudje ne vržejo proč? Ampak... Narejeno, stari, narejeno. Unikatna znamka slušalk, ki je ne najdeš zlahka. Kdor zna, pač zna. Vojka, kaj pa tega pere? To je Kiss 2, super učinkovito naravno čistilo, brez negativnih posledic za okolje. Dobar spucaš, mal ponucaš. Urbi,
Lega, lega modela. Super, da se zbusam fura. Sam ne folk ukvarat žura. Zivi čakajo, vsako dejanje šteje. Pridruži se nam tudi ti, vezalka si. Za seboj puščaj odgovorne stopinje. Šljivece, šarance, vezalkari v akcijo! In smo nazaj. Luka, zdaj pa imaš čas, da poveš vse, kar si odkril. Kar sem zbrskal v grofinski jezikovni skupini. Ja. No, da jeziki načeloma so v sorodu. Aha. Da so se tako dolgo nazaj ločili, ne, in med Mađari in Finci je kar neka razdalja, no. Da si niso več tako podobni, izhajajo pa drugače iz uralske skupine jezikov, ne, kot se ne bi rekli, ali ugrik. So pa v to skupino drugače spadajo še estonščina, livonščina, sami jezik. Ne, se pravi, to je ljudstvo, ki je živelo tamle na severni, švedski, norveški, se pravi, na konici skandinavskega polotoka. Potem imamo pa še karelščina, na primer. Ne, Karelija je dežela takoj ob Finski, ne, z rusko mejo. Mislim, v Rusiji že je, pa vepovski jezik, pa ljudik. Spravi to vse bolj ljudik. Iz severa, ne? Ja, tam iz Urala ne bi originalno prihajalo. Ne. Ni se pa tale članek, iz katerega vlečem zdaj informacije, tako poglobil to, kdaj ne bi se te selitve ljudstev pričele. Ne, in kako so Mađari pristali tako daleč od vsega tega? Ne? Ja, no, pa to je pa Atila kriv. To je on kriv, ne, to so pa te mađarski jezdeci krivi, ker so bili dobri jahači in so zelo, zelo daleč stran odjahali od vseh ostalih njihovih sorodnikov. Ja. Tako da jeziki in vseeno imajo, ja, nekaj skupnega za to skupino. Je pa še nekaj takih ljudstev znotraj Ruske federacije, ki imajo avtonomne republike. Ne, se pravi, avtonomna republika Karelija, pa avtonomna republika Mari, pa Mansi. Tako da lahko ohranjajo svoje jezike. Imajo pa te skupine običajno manj kot milijon govorcev. Ne. Spravi so to v bistvu ogroženi jeziki, ne? Ogroženi jeziki, tako definitivno ogroženi jeziki, vendar zanimivo branje, moram reči, zanimivo branje. Se, verjamem, da je zanimivo, ker si se res poglobil, prav dobil si tisti poglobljeni izraz na obrazu, ne, ko si bral tole in preučeval. Ja, eni imajo celo še neko svojo pisavo, ki jo je pa razvil seveda ruski misionar. Aha. Ne, za njih. Veliko pisajo so v resnici misionari. Razvili, ja, zato ker so včasih prišli do ljudstev, ki sploh še niso imeli pisave in so jim morali najprej predstaviti nek sistem pisanja, da so jih naučili tudi brati in da so potem lahko, ne, brali verske spise in si oni tudi zapisovali take in različne podatke. Tako da ja, če vas zanima več o ugrofinskih jezikih, vas prav lepo vabim, da si preberete kakšen članek. Mi bomo pa tudi skušali kontaktirati kakšnega strokovnjaka, da se bomo kdaj še globje poglobili v to zanimivo temo evropskih jezikov, evropskega jezikoslovstva in selitve narodov. Ker imamo pestro nabor jezikov in jezikovnih skupin v resnici v Evropi. Ja, seveda. Na svetu pa sploh. In ja. To je, zgodovina je lahko tako zanimiva, tako fascinantna. In če gremo kam 10.000 let nazaj, ne, mi smo tako fokusirani, ne, zdaj naprimer na šolski sistem, da je več poudarka seveda evropski zgodovini, ne, okay, še z nekaj Amerike. Potem imamo pa še to, kar, da smo splošno znanje dobro podkovani, kar se tiče Afrike, Južne Amerike, Indije in tako naokrog. Je pa še toliko neke zgodovine, ne, v kateri nikoli ne slišimo, ker je enostavno tako veliko. Ne, in kakšna so bila ta kraljestva tukaj sredi Urala, sredi Sibirije, kakšne jezike so govorile, ne, kdaj so si jih podjarmila druga ljudstva, ne, večji narodi. To. Zanimivo za pisanje knjig, snemanje filmov, toliko še nekih zanimivih. Toliko vsega. In veš, kaj je še zanimivo? Kaj? Monika in njene aktualne novice. Uuu! Zanimivo na drugačen način,
Tvojim ugrofinskim jezikom se bomo še morda vrnili kasneje. Zdaj je čas, da ponovno pozdravimo Moniko. Jaz vedno rajši pozdravim Moniko, kot da študiram jezik. No to pa mislim, da si Monika šteje v čast, ker zelo rad preučuješ zadeve in jezike. Tako da Monika, ponovno pozdravljena, povej, kaj je spet, kaj je aktualnega. Zdravo obema. Ja, te informacije o jezikih so bile zelo zanimive, zdaj, ko sem poslušala. Ja, naš jezikoslovec, Luka. Ja, ampak jaz imam bolj zanimive aktualne novice. Bolj celo, to je zdaj že tekmovanje. Pa povej. Ja, no, lokalna akcijska skupina Kamnik na ravni lokalne skupnosti usklajuje preventivne aktivnosti in pripravlja usklajene ukrepe na področju preprečevanja zasvojenosti ter spremlja njihovo izvajanje. Temeljni cilji so povezovanje različnih akterjev na lokalni ravni, priprava in izvedba analize stanja, razvoj preventivnih programov in programov zmanjševanja škodljivih posledic rabe in zlorabe drog ter drugih kemičnih in nekemičnih zasvojenosti. Izvajalec in koordinator v občini Kamnik v letošnjem letu je Mladinski center Kotlovnica. Tako. Zdaj pa še ena novica. Na visokošolskih zavodih pa se danes začenja drugi prijavni rok na podiplomske in enovite magistrske programe, ki bo potekal do 28. avgusta. Kandidati bodo obvestilo o tem, ali so bili sprejeti, dobili do 24. septembra. Vpis sprejetih v drugem roku pa bo od 24. do 30. septembra. Prosta mesta drugega roka bodo danes objavljena na portalu EVŠ. Tako da vidva sta že zaključila s študentskim življenjem, a ne? Ravno sem hotela reči, da jaz nisem zaključila niti s prvo stopnjo, kaj da bi šla na drugo. No ja, nikoli ni prepozno. Maša, se zopet upisati, ne, upraviti nekaj izpitev in si priboriti diplomo. Ja. No, magisteri zdaj, ne, novi polonski magisteri. Ja, ne, jaz še diplomo najprej rabim, ne? Ne, to je zdaj diploma, magisteri. Ne, mislim, imaš na malo, ampak je moraš... Ne, tisti je diploma, ne? Če zmer je tista diploma. Ti še je, ampak čisto na koncu moraš pa zdaj magisterij. Ne rabiš iti na magisterij. No, ne rabiš iti, no, ampak... Pak najprej je diploma, no? First things first. A si 3 plus 2, si 4 plus 1? 4 plus 1. 4 plus 1 si. Ja. A si 4 plus 1? Ja. Zdaj bodo šli tudi 4 plus 1 na 3 plus 2. Ja, ne vem kaj ne rečem, jaz sem bila še takrat, kaj je bil 4 plus 1. Okay. S tem se to je bilo leta nazaj že, to je bilo leta nazaj, Luka. Maša, pa jaz bi rekel samo par let nazaj. No, Maša, Luka, danes sam vleče, danes se lahko nima odločaš o nadaljnem študiju. Ne, v resnici jaz imam še čas, še več časa, zato ker to je za magisterij že. Ne? Jaz še nisem tam. Tako da dovolj o meni in o mojih spodletelih akademskih poskusih, se pa drugače uspešno v življenju, se je vseeno. No, super, ja, in dovolj tudi o aktualnih novicah. Dovolj o tem. Za zdaj. Za zdaj se gledamo mi še na koncu z prometom in vremenom. Ja, hvala je. Ti, Monika. Hvala, Monika. Se gledamo. Mi pa nazaj k športu. K športu, nazaj Krim. Na Galjevico. Krim Mercator in njihova kapetanka Nina Žamjek, s katero se pogovarja naša Tina Vesna Novak. Ponovno pozdravljeni obe. Hej. Ponovno pozdravljena tudi vidva nazaj, oba. Hvala. Zdravljam. Živjo, ja. Ja, res je, še vedno se pogovarjam s kapetanko Nino, pa me zanima, če imate videla kakšno vprašanje, glede na to, da sta malo manj iz športnih vod, če imate kakšno vprašanje za Nino. Ja, mene je takoj začelo zanimati, ker sem slišal, da je nova seveda, kapetanka, ne? Če pol dobi kapetan kakšne posebne privilegije, a veš, a dobi svoj bidon za vodo, na katerem okay. piše kapetanka. A piše na umarci kapetanka. Ne? In če piše, če imaš kakšne posebne privilegije, če dobiš kakšen bidon, če imaš na umarci napisan kapetanka ali pa kaj takega. Ne, nimam nobenih posebnih privilegijev. Samo večja odgovornost. Ja, večja odgovornost. Bidon imamo, zadolžene so mlajše, tako kot sem bila še jaz. Dve leti nazaj se mi zdi, lani tudi še. Ja. Letos pa mi ni treba tega delati. No, evo. V bistvu so neki, samo bolj to, ko si starejša, ne ja, kot kapetanka. Ne, kot kapetanka. Ja. Nimaš nobene posebne majice, ali pa trak, ki ga piše Nina D. Kapetan. Nimam, ne. Nijo. Še dobro, nekajte se. No, Luka, žal ni teh privilegijov v tem športu. Sej, meni mogoče imaš še tebe, kaj zanima?
Je v bistvu, ja, se vem, je da te sam tako zanimam. Bolj primus inter pares, ne, tako bi rekli. Prva med enakimi. Ne? A ja, primus inter pares. Je. Prva med enakimi. Ja. Kako se je ona počutila, naprimer, ko so jo vprašali, če bi bila kapitan? Ko so ji nadali to ime. Ko so ji nadali, ja. Kako se je počutila, ko so ti nadali to, ta naziv kapetanke? Ja, tako mal smotan, glede na to, da nisem neka izkušena, neka, ne vem, kaj bom nekomu nekaj ukazvala, nekomu nekaj jaz dala nek nasvet, pa niti sama točno ne vem, a je okej, okay, ali ni okej, okay, in pol si malo dilemi, ampak okej. Okay. Pol to sprejmaš in odeleš. Pol gre. No, recimo sem jaz postala kapetanka, sem brez problema ukazvala. Meni to ni bil problem. Ja, v mlajših selekcijah tudi meni, ne. Oh, ja. To je res. Kdaj si začela igrati? To se v bistvu prej sploh niso do konca pogovorili. Ja, se pravi na začetku osnovne šole, s sedmimi leti, zdaj je že to 15 let. In zaradi... Še vedno uživaš? Ja, še vedno je to. Ja. Še vedno uživam, še vedno rada grem, rada sem se družen s puncami, rada prijem za žogo, ni mi težko tudi čez te težke priprave, tako da ja. Ja, pa se kakšne pa imate priprave? Ja, mi treniramo dvakrat na dan, se pravi zdaj v avgustu pa juliju imamo bolj fizične priprave in rokomet mešano, med sezono imamo pa bolj priprave na tekmo, pa pač kar moramo osnove za mišice pridobivati, se pravi fitness. Ja, vse to, potem pa je malo več igre. Ja. Popovdne. Ja, popovdne. Ja. Oziroma tudi zjutraj, ampak ne tok. Ne tok. Ja, zjutraj se bolj pripravljate na te stvari. Kaj pa recimo, a si vmes tudi kaj trenirala, si samo rokometci včas? Ne, vmes nisem noč. Na začetku, se pravi, v osnovni šoli sem probala nekaj še kitaro igrati, se pravi, sem tudi to dokončala, osnovno šolo. Pa noč več. Pa tudi to, ja. Pa rokometi. Ja, vmes me malo zamikala atletika, ker sem bila pač kot mlajša dobra v teku, ampak pa sem se hitro premislila, da to ni zame. Da ni to. Ja, razumem, ja. Pa recimo, nisva se še, imam še kar nekaj vprašanj. Katero pozicijo igraš? Srednjega beka, to je srednji organizator. Bek. Ja, mal več mi poje, kaj je delal. Se pravi, organizator, to govoriva za napad, organizira igro, vodi vse igralke, se pravi, prines imamo določene akcije, pove, kaj se bo igral, vsi te more poslušati, to je bistvo. Pa vse pove, pa logično, da si kapetanka. Ja, ne, ni to logično, ampak ja. Iz organizatorja samo še malo dodaš, pa si kapetan. Ja. Drugač pa obrambi sem pa tudi v bistvu v sredini, tako da se vedno moram boriti za sami tam najvišjimi. Sigurno, ja, pa evo, ko so ravno pri borbi. To je kontaktni šport, ne. Recimo, meni je to neznano, ker sem igrala odbojko in imamo tisto lepo mrežo zraven in noben ne more nič. Kako pa prvom, kakšni so sploh občutki, ko greš in veš, da lahko spravaš na tla človeka? Ja, to je kontakten šport. Se pravi, sploh ne razmišljaš o tem, zaradi tega, ker te igra potegne, ker te zapelje, ker pač to rad delaš in se ne obremenjuješ, kaj bo. In ni to agresiven šport, kakor si mislimo. Zdaj, jaz sem ene dvakrat že gledala ženske in sem na malce presenečena, kako res rad pogumne sem, tako mu rekel. Ja, to se navadaš, to pač pride in sprejmeš in če ti pa ni všeč, pa pač ne delaš tega. Ja, se točno tako. Pa recimo se je že kdaj zgodila kakšna huda poškodba v vaši igri, kar je prišlo do kontakta? Ja, poškodbe so v tem športu kar pogoste, tudi sama sem imela že dve operacije komolcev. Mislim, da je malo kjera igralka v tem športu, ki ni bila to hudo poškodovana. Ja, tako da, na žalost. Ja, ampak pride ta poškodba od, ne vem, recimo, da samo od sebe padeš, ali pride od tega, ko te nekdo drug podere, oziroma oboje. Prime za roko ali pa kakorkoli. Oboje. Ja. Včasih preutrujenosti, včasih od kontakta, se zgodi, ampak večkrat preutrujenost, kakor za samega kontakta. Sigurno. Pa recimo, zdaj sva bolj že proti zadnjim vprašanjem greva. Glede na to, da si 22 let stara, imaš pred sabo še lahko zelo, zelo dolgo blestečo kariero. Pa imaš kakšne cilje? Bi bila bolj v Sloveniji, v tujini, tako kaj te zanima?
Ja, za enkrat bom govorila za enkrat. Mi pa še, da sem doma, da sem v Sloveniji, ker bi rada tudi zdaj končala, tam še diplomo moram napisati in mi je tudi to nekakšen cilj. Ampak je seveda se vsaka igralka želi preizkusiti v tujini in probati nek višji nivo oziroma si iti v sam vrh, ker trenutno Krim žal ne spada. Upam, da se bo to spremenili in da bomo pač tudi, tudi mi bile in da bom lahko ostala doma, ker ja, sem rada doma. Ja, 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 ja. Kaj pa, kjer klub po tujini bi pa šla? Čisto odvisno. Te favoriti, recimo? Čisto odvisno. Včasih mi je bil zelo ljub Vardar, zdaj, mi ni, zdaj ga žal ni več. Trenutno nimam nekega kluba, ki bi si prav želela. Ja, ja, razumem. Potem se boš pustila toliko življenja in kamor te bodo poklicali, šla, če ti bo dosto všeč, pa boš lahko šla tja. Točno tako. Sigurno. Pa recimo, evo, imamo zdaj mlade igralke, stare 7, 8, 9 let. Kaj bi njim svetovala, zdaj so one navdušene za rokomet, ne? Si jih navdušila na kameri. Pa recimo, kaj bi jim svetovala? Kakšno bi jim dala? Kakšen dober nasvet? Ne delajo to, kar jih veseli. Ja, in če že uživajo temu, naj tako tudi bo. Ja. Hvala za tvoj čas, Nina. Res prav, prav z veseljem sem poklepetala s tabo. Želim ti ogromno uspehov in da bo, nam, da bo Madžarska da se porušila, kot te bi prišla tja, pa čim manj poškodb. Hvala. Hvala tudi vam. To je to. Vrhunsko je bilo. Gremo v oglase. Po glasih nadaljujeta seveda Maša in Luka o pomoči Monike na aktualnih novicah, prometu in vremenu. Jaz pa grem še malo naprej, ne vem kam. Se gledamo. Čau. Dobrodošli nazaj v našo družbo. Takole naša Tina Vesna je ravno kar zapustila športno dvorano Krim, kjer se je pogovarjala s Krimovkami. No, s kapetanko Krimovk sta se pogovarjala o rokometu in kako sploh prideš do titule kapetan
Tako je, ker ona je v bistvu še zelo mlada kapetanka, komaj 22-letna Nina Žabjek. Ja, midva pa bova zdaj počasi že, ne, zaključila z oddajo, ampak še zelo počasi. Ah, počasi. Še zelo počasi. Najprej bomo šli nazaj, ne, to se ponavadi zgodi, ko zaključujemo z oddajo počasi, ne, gremo nazaj v preteklost ponovno, tako kot gremo nazaj v preteklost na začetku oddaje. Čas je za rubriko Na današnji dan. Ja, na današnji dan, a jo jaz preberem. Mislim, da si želiš, tako da kar daj. Ker imaš ta izraz na obrazu. Povej več o odbini kodeli. Da, da kodeli, ne, ker jaz sem z kodeljevega doma in sem se stalno premikal okrog grada Kodeljevo, ne, in smo veliko slišali o grofu Kodeljevemu, grof Kodeli, ne, ki ne bi imel prvi avto tukaj na okrog, ne, in tudi naredil prvo avtomobilsko nesrečo, zaletel se je v kravo. A, res? Ne? Ja. Pa ali ni bil Kodeli nekdo, ki je tudi prvi dokumentarni film neki zvezi z ne vem čem? Ne? Možno, pa bil je pa tudi izumitelj, če ni naredil ali nek kot grafoskop, nekaj za predvajanje filmov. No, pa to v bistvu midva zdaj ugibava. To zdaj ugibava. Preverjava pa, kaj so dejstva, okay, ki jih je dr. Petelin zapisal. Plemiška družina Kodeli je od 17. do prve polovice 20. stoletja močno vplivala na razvoj Ljubljane. Njeni predniki pa so ime mesta postavljali na evropski, gospodarski, kulturni in izumiteljski zemljevid. Aha, vidiš, sem ti rekel, da so izumitelji. Ja. Iz krajinske in goriške veje so izhajali feudalci, podjetniki in duhovniki. Podpirali so slovensko slovstvo in pripomogli k ustanovitvi goriške nadškofije. Najznamenitejši član je bil izumitelj Anton Kodeli. On je bil. Del Ljubljane, kjer se imenuje Kodeli svoja posest Türn, Kodeljevi svoja posest Türn, se danes imenuje Kodeljevo. Ja. In tam sem jaz doma. Kodeljevo. Tako, v zgodovinskem arhivu Ljubljane najdemo dva pomembna arhivska spisa, ki so upadata z današnjim dnem 20. avgustom. Ne, zato dogovorimo danes o temu. Tega dne leta 1727 je sam cesar Karl VI potrdil fideikomis, okay. Ko bi le vedel, kaj fideikomis točno pomeni. Ne? Po smrti Petra Antona Kodelija je prišlo do spora med ljubljanskim magistratom in deželnim glavarjem, ki sta si lastila pravico, da dasta Kodelijevim zapuščino pod zaporo. Kodeljevo zapuščino. Namreč Peter Anton je sicer kot plemič upravljal meščansko, trgovsko in imel neposrednega potomca. Ni imel neposrednega potomca. Ne? Fideikomis, samo za intermezzo, ja? Je bilo v rimskem pravu določilo v oporoki, ki je dediču nalagalo, da podedovano imetje po določenem času prepusti tretji osebi. Oh, hvala lepa, Maša. Ne, smo razčistili, ne, kaj fideikomis pomeni. Zato se je njegov dedič, nečak Avguštin, pred nedaljnim neprijetnimi v zvezi z obsedniško dediščino zavaroval tako, da je prosil cesarja Karla VI. Naj potrdi fideikomis, ki ga je ustvaril njegov stric. Fideikomis je bil pravni inštitut, s katero so poskušali ohraniti premožensko stabilnosti neke plemiške rodbine. Rimsko pravo je poleg dedovanja priznavalo to, da je ohranjanje celotne nekega zemljiškega gospodstva. Tako. S fideikomisom, no, kako se vračamo? Koliko krat zdaj da fideikomis? Ne, mislim, da je to članek o fideikomisu. Predpisali, da mora vsak član družine, na katerega je določeno družinsko premoženje prišlo kot fideikomis, to premoženje zopet neokrnjeno prepustiti članu te rodbine. S tem so prepričevali, da bi se plemiška zemlja drobila in razprodajala. 200 let kasneje, leta 1865, pa najdemo diplomo častnega meščana, ki jo je mestni svet Ljubljane podelil Antonu II. Baronu Kodeliji. Mm-hmm. Kodeliju. Anton je bil sicer sin Antona Kodelija, ki je bil župan Ljubljane v času Ilirskih provinc med letom 1812 in 1813. Ter prastric znamenitega izumitelja Antona Kodelija. Sami Antoni. Ja, veliko jih je. Leta 1861 je bil izvoljen v prvi krajinski deželni zbor in postal krajinski deželni glavar. Glavar bil je pa tudi predsednik krajinskega historičnega društva.
No, pa smo se pribili do konca. No, fideikomis, fideikomis. Fideikomis, fideikomis, dediščina, dediščina sem, dediščina tja. Važno je, da se dediščina ne drobi. A ne? Tako, ne smej se drobiti. Ne? Tako da jaz mislim, da bi tudi kdaj lahko kakšen tale fideikomis. A ne? Takole, moj sin pa na v teh hiše spremenil pol v tri različna stanovanja, ker bom jaz to zaščitil s fideikomisom in to lahko zmeri ustane samo ena hiša. Ne bo se delila na tri etažne lastnine. Ne, nobene etažne lastnine. Čeprav, mi bomo pa zdaj razdrobili ekrane na štiri dele. Ne? A bomo? Ja, to ni po fideikomisu, ne, ampak mi bomo to naredili, kajti čas je za pozdrav vseh voditeljev. Pozdrav vseh voditeljev. Da lahko povprašava še Moniko in Tino, kaj menita o fideikomisu, če ste poslušali. Lepo pozdravljeni, Tina in Monika. Ja, lep pozdrav. Lep. Evo nas, stara ekipa. Pozdravljeni. Ja, res je, stara ekipa in Tina je v avtomobilu že pripravljena, da se odpelje nazaj. Ne? Fah, čaki, ne. Joj, jaz bom kar ugasena, rajš avto, ker mi je radio delil, pa potem sem vas še slišala noter na radiju, tako da bom kar počekala. Na radiju nas je slišala, smo še, očitno nismo samo na YouTube in na televiziji, smo še na radiju. Tako, povsod. Kdo bi si mislil? Na radiju. TV Ljubljana, Ljubljana TV na vse najrazličnejše medije. Ja, tako, povsod smo še morda na radiju. Morda smo tudi v kakšnem časopisu. Povsod. Sploh vemo, ne. Sploh vemo. Tudi. Tudi. Tina, si se kaj preizkusila, si kaj prijela kaj žogo v roke, si kaj, kakšen gol poskusila zadeti? Ne, danes ne. Sem že igrala rokomet, tako da nekako vem, da nisem sposobna či zares za ta šport. Jo. Dovolj. Ker ne ti bolj od bojkašice? Kontakta. Aha. Ja, ni mi ta kontakt všeč, ne, mislim, ker ko se vživim notri, bi brez problema lahko to igrala, ampak da bi čisto res koga poškodovala ali pa da bi kdo mene poškodoval, mi pa ni najbolj prijetno. Ja, verjamem. To je res fizičen šport. Ja. Ja, ja, jaz tudi mislim, da jaz, šport je fizičen. Specifičen. Ja, kontakten, bom rekla. Ne, tako je, pa zelo kontakten šport. Kontakten, Monika, oprosti, kaj si želila? Ja, hotela sem povedati, da jaz sebe tudi ne vidim kot rokometašico. Mislim, da bi kar letela na vse strani. Na mesto žoge bi Monika letela okoli. Jaz sebe tudi ne vidim kot rokometašico. Ja, ne. Kdo bi si mislil? Luka, nikako, se vidiš kot rokometaša? Ma ne, pa tudi kot rokometaša ne najbolj. Ne. Čeprav je pa bila želja mojega očeta, ne, da bi v osnovni šoli mi je rekel, kaj pa, če bi ti treniral rokomet, ne, da bi bil dober vratar, pa je lahko se mu je zdelo in mu je mama hitro ugasnila to miselno pot, ker je rekla, kaj bogi, vas bo plav, skozi ga bodo ciljali, uno žogo bodo v njega metali. Ne, pa se zdaj pa plave srajce nosiš, kaj pa je no, si spet cel plav. Ne, jaz, potem sem pa sabljal, kjer je bilo pa dejansko ogromno modric, ker te pa skozi nekdo špika, ne, skozi te nekdo špika. Ne, in še več sile na manjši površini, ne, tako da se res modrica pozna, se mi zdi, da bi bile žoge bolj prijazne do me. A ja, Luka, to pa ja, nisem vedela, da si ti sabljanje treneril. Ja. Luka preseneča. Ja, ja. Bil je celo sodnik. Ja? A to imaš pa eno belo opravo. Ja, čisto bela. Uh-huh. Čisto bela je bila. Zanimivo. Tako da ni bila zelo, nisem zgledal vitek v njej. Ne? Ker, če bi bila črna, bi zgledal bolj vitek v njej. Pa. Smo se pa zelo bočno, bočno postaviš. Uh-huh. Zato da zgledaš bolj vitek. Ja, ne, da si... Maša, da si manjša tarča, ne? Uh-huh. Ker te ciljajo, zmeči te ciljajo, na bosti te hočijo. Ja. Kot na ražniče. Tina, hotla sem pohvaliti tvojo frizuro. Ja. A to stoji še od frizerja ali si se sama zdaj malo pomatrala? Ne, to sem, mislim, samo posušila sem si lase. A nimaš malo kodičko? Nisem veliko časa... Ja, a ja. A se temu reče trajna? A je to trajna? Ne.
Ne, lahko. Ne, jaz nikoli ne vem, kaj je to trajna. Včasih tokrat slišal trajna. Ne, to se sploh ne dela več tako pogosto. Včasih so bile zelo popularne te trajne. Ampak to je, ko ti trajno ampak skodrajo lase. Aha. Za ves čas imaš potem skodrane, ne? Ja, ampak zakaj si greš za pa pol popravljati trajno, če je za ves čas? Ja, zato, ker ti lase zrastejo, ne? In tukaj nimaš potem kodro, tukaj tako jih pa imaš. To je pol, imaš narastek na trajni, tako kot imaš narastek pri barvanju. Okay, okay, zdaj mi je več jasno. Daj mi je več. Jaz si bom šajo narediti. Ko vse tri me zdaj gledate, kao, lej, model nima pojma o frizurah. Ampak zato ve veliko o ugrofinski jezikovni skupini, tako. In o fidejkomisu. O fidejkomis. Čeprav, zanimiva skovanka fidejkomis, to se sliši. Tako bom jaz dal ime svojemu novemu psu ali mačku. Sem mislila, da bom žival moškega spola bo imel, ime mu bo fidejkomis Korenčič. Pa sej, fidej, komis. Ko ga lahko tudi sam komis posliš. Čeprav se sliš pa tudi malo ko, mis. Ne? A veš, a ti narediš to tako ko mis, kot misica. A veš, ne, medtem ko fidej, ne? Fidej je, pa, je komis, ne? Ne, fidej je pa tako, bi bilo čist simpatično ime. Ne? Ja, fidej. Orfej, fidej, fidej. Ne? To v te smeri. Če boš imel dva sinova, en bo Fidej, en bo Orfej. Fidej in Orfej. Ne, en bo Fidej, en bo pa komisa, ne? Nora. Tako, jaz bom malo tih. Ne, to je predobro, Luka. Luka, to je meni predobro. Te, Luka, to vojskovanke obožujem. Hvala, Monika in Dina, za tale hitri vklop vseh voditeljev. Tina, lepo se odpeli nazaj, varno vrni opremo in valjo, varno odpeli tudi sebe, kamorkoli pač greš. Najbolj na trening, kot ponavadi. Monika, mi pa se še vidimo. Mi se pa še vidimo, tako je. Tako da se gledamo z Monika po nasi. Adio. Se gledamo. Nekaj knjigarne sem pa najbolje pogrešal. Premalo knjig se kupuje. To je kriminal. Fidejkomis, fidejkomis. A vidiš, tako kukar je Feliz Navidad, kao. Fidejkomis. Rečeš tako, za kakšen praznik bi se dobro rečko. Fidejkomis, srečni fidejkomis. Ja, srečni fidejkomis vsem deričem. Ostali, ki niste nič dodrovali, pa pojdite se solit. Ne, saj ne. To je bila neslana šala. Neslana šala. Neslana šala. Midva bova pa šla k zelo
zasoljeni Moniki, sem hotela reči. Ampak Moniki, ki ima veliko soli v glavi, kajti ima veliko podatkov o prometu in vremenu, ne, ki nam jih lahko preda. Tako da bova šla kar k njej. Monika, razsvetli nas, kakšno je stanje na cestah. Zdravo, Maša, lahko bi rekla pocukrani Moniki ali posladkani. Po Moniki, ja. Jo, sladki Moniki. Sladki Moniki. Kmedeni Moniki. Kmedeni Moniki. No, v glavnem promet se je zdaj že nekoliko umiril. Super. Zastojev in jutranje prometne konice ni več, tako se lahko tudi vidi za menoj na sliki, pardon, na tej strani, da je vse lepo pretočno in zeleno. Tako. Ja, imamo pa dve posebni razmeri na cestah in sicer zaradi zastoja in kontrole prometa predor Karavanke občasno zapirajo iz smeri Avstrije proti Sloveniji. Gneča pa je tudi pred delovno zaporo na Gorenjski avtocesti pri priključku Brnik proti Ljubljani. Aha, prav tako pa se pred delovno zaporo na Štajerski avtocesti pred predorom Golo Rebro proti Ljubljani potovalni čas podaljša za približno 5 minut. Tako ponovila bom še enkrat opozorilo za vse voznike na cestah. V noči sobote na nedeljo od 22. do 23. 8. bo med 21. in 6. uro zjutraj zaprta Štajerska avtocesta med priključkoma Slovenske Konice in Dramlje proti Ljubljani. Obvoz bo urejen po državni cesti med Slovenskim Konicami in Celjem center. Tako, toliko o prometu, zdaj pa lahko ponovimo še enkrat vremensko napoved. Dajmo. Vreme, kako vreme. Vroče bo. Tukaj je že precej vroče v resnici. Ja, ima ta vroče, tudi moj studio se kar ogreva iz minute v minuto. Ja, pozna se. V glavnem, danes je pretežno jasno, zjutraj smo imeli rahlo meglo, dnevne temperature pa bodo dosegle tudi 31 stopinj. Tudi jutri bo pretežno jasno in postopno bolj vroče. Temperature zjutraj bodo od 18 stopinj, dnevne pa tja do 34 stopinj Celzija. V soboto bo še pretežno jasno, nedelja pa bo hladnejša in oblačna. V nedeljo lahko pričakujemo tudi padavine, predvsem nevihte. Temperature v soboto se bodo gibale od 18 do 34, nedeljske pa od 19 do 27 stopinj Celzija. Tako da nedelja bo malce oblačna, hladnejša in deževna. Tako, od nedelja bo prinesla dež in osvežitev. Zdaj se bomo pa do nedelje še precej parili na vročini, oziroma jaz se ne bom, kajti jaz grem na Roglo. Ja. Igriš na Roglo v hlad? No. Hlad. Jaz pa Moniko bova pa tudi verjetno kam pobegnila, v kakšno senco. A imaš kakšno dobro senco, ki je Monika? Jaz iščem samo sonce. Ti iščeš samo sonce. Zdaj, poglej, kako je zagorela. Vem, se veš, da je zavidam lep kontrast lep ten. S to belo obleko. A je to obleka ali je pajac, ker ne vidim dobro? Je pajac, je pajac. Pajac, pajac. Je, pajac. Če dam noge malo bolj narazen, se vidi, da so hlače. Da, da je so pajac. Kratke hlače. Luškan je zelo. Hvala lepa. No tako. Ni pa tako luškan, kaj ti, Monika. Bom kar zardela, ne me toliko. Sladka, sej si itak to kar rjava, da se sploh ne vidi, da je zardiš, no. Ne, sam še malo temnejše rjavo. Monika, najlepša hvala za promet in vreme in seveda za to, da si. A ne, da te imamo, hvala tudi Monika. Vama za to, da sta. Hvala. Se vidimo zopet. Mislim, upam, da se čim prej vidimo. Mislim, da se vidimo jutri. Če to bo predolgo trajalo. Se vidimo jutri. Jutri se vidite. Jutri se vidimo. Ja! Ja, jutri imenitno. Se že veselim. In boš lahko spoznala našega novega sovoditelja Dinota. Dinota. Aha, jaz sem na Rogli in ga ne bom videla, ampak ga poznam, tako da to bo super. Jutri bo super zabavna oddaja, ko boste Luka in Dino tukaj, to bo pestro. Se že veselim. Če bi Dino slišal besedo, kot je... Jo boš morala krotiti. Definitivno, da jo boš morala malce krotiti. Ja. Z veseljem. Bom si prinesla roko. En bič s sabo, da bom potem mahala pa proti vama. Monika, hvala, se vidimo, se gledamo, kaj ne? Se gledamo, video pa uživajta še ob koncu oddaje. Hvala, adio. Adio. Naša Monika, a ne? Ja, naša Monika, prekrasna Monika. Ja, in kot rečeno, jutri nas čaka novost, novi sovoditelj Dino Kapetanović. Tako je.
Spoznali ga boste in najbrž se boste neskončno zabavili, ko boste Luka in Dino tukaj v studiu, tako da me ne boste toliko pogrešili, čeprav v resnici ne boste, mene vsi pogrešajo. Ja. Maša, če... Jaz bom na Rogli. Tako, ampak ti boš na Rogli. Tako je. Kaj, zakaj pa na Roglo? Kaj le okrog Ljubljane ni nobenega tanzga fletenga hriba? Kaj? Na seminar grem, veš, to je tudi... A ja, na seminar samo, greš. Za pa pa ne greš samo le raksirati, se greš tudi izobraževati. Tako Ja, tako je. Jutri bo pa z nami Dino Kapetanović, drugače moj dobri prijatelj, soigralec, ne, tudi on se je kalil v Impro Ligi, že bil na kakšnem radiju, kakšni... Stand-up komik je tudi. Tudi stand-upom se ukvarja, ja, v bistvu je kar organizator te impro stand-up scene v Kranju, ne, bi lahko rekli, ne, veliko teh predstav in dogodkov, ki so organizirani za vas, jih organizira prav on. Tako da ja, in zdaj bo tudi tukaj malce spravil v red. No, jaz mislim, jaz pa Dino se bova veliko, veliko smejala, ne, ker midva bova pa res rabila nekoga, da najo povleče ven z teh debat, kakor so, kaj ja. Sva omenila danes? Feliz? Ne, ne Feliz Navidad, ampak... Zdaj mi gre pa Feliz Navidad po... Ja. Tako kompleksna beseda je bila, ne, da sva jo že pozabila, čeprav sem rekel... Fidekomis. Fidekomis. Ja. Mogoče pa boste vidva prvič in zadnjič skupaj v studiju, pa jo bomo potem raje ločili, če bo. Da bo, če, če, bo, če bo res teh debat preveč. Fidej komis, tako, a veš, kaj bo tako skozi bova debatirala, no bomo videli. Maša, še enkrat hvala za tale prikupni slamnik, prosim, ki si mi ga prinesla. Prosim, zahvali se Domžalam. Tako, hvala lepa Domžale. Ga bom pa res proval podariti Moniki, če jo bom, če bom tudi jaz kdaj spet v temle studiju, ji ga bom pustil tam za njo. Odlično. Odlično. Tako da mi pa vas, drage gledalke in dragi gledalci, zdaj tudi puščamo v dobri družbi, ki si jo boste najbrž naredili sami. Mi bomo pa šli, konec je oddaje, počasi, ura se bliža 11. in takrat mi zaključimo. Se gledamo ponovno jutri od 8. do 11. ko boste spoznali Dinota. A jaz moram biti čisto primeru. Bistro. Klobuček ja, mi pada. Hitro zaključimo, preden... A, klobuček, ne, klobuček je že padel. Konec, to je to. To. Se gledamo jutri. Se gledamo.